Pozdravljeni v podcastu iz Centra v gol. Oddaja je namenjena vsem, ki želite nogomet spoznati poglobljeno in strokovno. V oddaji bomo v center postavljali goste z področja nogometa in športa nasploh. Najbolj razširjena igra na svetu je veliko več kot le zmaga in poraz. Vabljeni, da spoznate vse, kar nogomet ponuja. Vaš gostitelj sem Igor Fenko in center današnje oddaje je Dejan Močnik, športni direktor in vodja nogometne šole nogometnega kluba Bravo. Svojo nogometno pot je začel v Idriji, kasneje pa je zaradi študijskih obveznosti v Ljubljani prenehal z aktivnim igranjem. Na trenersko pot je stopil pri otroških nogometnih šolah Ljubljana, deloval je kot trener v Svobodi in Faktorju, od leta 2006 pa že deluje v nogometnem klubu Bravo. Imaš trenersko izobrazbo pro, pozdravljen Dejan. Ja, lep pozdrav. Malo sem si sposodil tole vaše predstavitev kratko in jedrnato iz vaše spletne strani. Smo še kaj pomembnega pozabila? Mogoče bi te samo malo popravil. No? Vodja mladinskega programa je Aleš Arnold. Okay. Seveda pa deluje vas skupaj v tandemu, poleg njega pa za najmlajše skrbi Juri Hostnik, se pravi od najmlajših pa do U14. Teda imamo malo, mogoče malo razdeljeno in da mogoče malo osvežimo stvari. Pa morate osvežiti na spletni strani. Ta del zagotovo še bomo tudi precej obdelala, ker mene osebno zanima, upam, da koga drugega tudi. Je pa dejstvo tudi, da si ti še sekretar v DNT-oju v Ljubljani, ne? Drži. Še kakšna funkcija? Mislim, da sam še v mladinski komisiji nogometne zveze. To je pa to, ker mislim, da več pa mi je enostavno časovno in tudi... Se boš kloniral. ne moram se klonirati, ja, na žalost. Ok. In seveda pozdravljam vsi poslušalci, ponovno vas vabimo, da nasledite, delite, všečkate Facebook, Instagram, vabimo vas komentarji, na YouTube strani še enkrat dobivam malce komentarjev, da so oddaje dolge, na Facebook strani imate vse stvari lepo razdeljene, samo po delih, mogoče kar vas zanima. Tudi te naše tizerje boste našli na naši spletni strani, ampak ko boste pregledali tizer, jaz sem prepričan, da boste ugotovili, da se splača celotno oddajo poslušati. Tudi Dušanu Razboršku se bi tu zahvalil, ker rad pokomentira, da vsak vikend zve en kup stvari, pa je že zelo, zelo, zelo dolg v tem našem nogometu. Tako da še enkrat, Dejan, hvala ti, da si si vzel čas. Ligo ste zaključili, zdaj te čaka 4 tedne trdega dopusta, ne? Tako, ja. Zdaj boš, kam greš na morje? Mislim, da za en mesec na Karibe, pa bom pa videl, mogoče kakšen teden, 14 dni še kam, potem pa počasi službo. Ta čas boš počakal, da se zloži ekipa do konca. Tako, tako. Ok, malo šale, ampak vsi, ko zdaj rečemo, da je sezone konc, igralci so res odšli verjetno že na počitnice, kdaj začnete z pripravami za člansko moštvo v drugem delu? Ja, igralci so na počitnicah, začnemo pa 13. junija, kdaj smo jim namenili v tej sezoni 3 tedne, kar mislim, da je nekje vsaj solidno ali pa optimalno, kajti novo prvenstvo bo kaj kmalo tukaj. Ja, pa ste jim dali kaj programu, ste jih kaj, da morajo paziti na kilažo in na neke... Dobar, to je itak, to je osnovna higiena, jaz temu pravim, ampak ja, dobili so tudi neke stvari bolj za preventivo, kot kaj druzga pred treningi, ampak ne v začetku, zadnji teden, predno se vrnejo, ampak to je čist osnove, tako da naredimo malo higijenskega minimuma, predno začnemo na terenu. Ja, ok. Zdaj, resno, kdaj ste vi začeli pripravljati novo sezono? Pa novo sezono se pripravlja skozi praktično zimskim prestopnim rokom. Vedno gledamo v bistvu zimskega prestopnega roka naprej v novo sezono. Kaj se lahko zgodi, kaj, ne vem, imaš neke igralce na posoji, nekomu se izteče pogodba, kjere pozicije iščemo, kjere tipe igralcev si želimo in dosti stvari naredimo po zimi. No. Ali pa vsaj, bom rekel, nekatere stvari, ki si jih želimo, nekatere igralce, mogoče tudi že kakšen prestop v zimskem prestopnem roku, zato je tega
tega dela poleti čim manj. Normalno pa je, da nikoli se ne ve, lahko pride odhodi, lahko se pojavi kakšna dobra varianta za prihod v klub in smo vedno pripravljeni na pogovore in odprti za te stvari. Je pa dejstvo, da z leti postajamo vse bolj mirni, ne kupujemo oziroma ne krepimo se panično, ampak čakamo tisto pravo zadevo, tistega pravega igralca, ki ga potrebujemo. In mislim, da tukaj v zadnjih dveh letih smo kar uspešni. Ok. Dajma midva vsem iti malo od začetka. Ti res v klubu si skoraj od samih začetkov, ali si čisto začetkov? Čisto začetkov ne, skoraj pa od samih začetkov, ja. Klub je ustanovljen, kaj, 2-4, ne? 2-6. A, 2-6? 2-6. Se pravi, ti si potem že v tistem obdobju, ko je bilo še sam 30 igralcev, si že zelo hiter se priključoval, ali kaj? Jaz sem v bistvu podpisal pogodbo, mislim, da novembra 2006, takrat sem deloval še na Faktorju, tudi potem povejal ljudem na Faktorju, da jih zapuščam in da se selim v Bravo. In prišel sem v bistvu v klub, ko sta bile dve selekciji za zaključek sezone in takrat smo mogli zložiti dve ekipi v 14 skupaj, da smo igrali z eno v prvi MNZ, pa z eno v tretji MNZ, pa še neke stvari spodi. Takrat je bilo kar ogromno enega dela narejenega in potem seveda iz leta v leto napredovali in v 4 letih prišli v vse najvišje lige, govorim v mladinskih kategorijah v Sloveniji in potem spet začeli z neko člansko ekipo, prišli do tretje lige ob nekem sodelovanju z Interblokom, s takratno člansko ekipo smo našo razpustili in potem spet z našo člansko ekipo štartali v peti ligi in zdaj smo pač v prvi ligi zaključili tretjo sezono. To je nekje na kratek razrez. Je pa zgodb in izkušenj pa ogromno. Zdaj, od teh prvih 30 otrok, koliko otrok je danes v tem vašem mladinskem pogonu? Uf, zdaj si me pa našel. Nijam odgovora, res ne. Ker recimo, ne vem, Brekalo en tistih, ki je bil skoraj od samega začetka, mogoče drugo leto, ko smo se začeli ustanavljati, pa je pač nas poleti zapustil. Mislim, da ni niti enega več, če se ne motim. Ne, mislim, koliko je zdaj vseh otrok v... Ja, vseh otrok. Ja, otrok je tam cirka med 240 pa 250. Ok. Zdaj, urejen prvoligaški klub, tekmovalna sezona je bila odlična. Še ni konc, ne? U15 še imate finale. Tako, ja. Finale ste bili prvaki na zahodu, mladinci kadeti skupno zelo bliz vrha, 4 pike za drugim mestom, je bila malo gužva, ne? Člani bliz Evrope, mal je zmanjkal. Blizu pa tako daleč. Mal je zmanjkal, finale pokala je bila zagotovo velika želja, ampak ko potegnete črto, zagotovo ena bolj uspešnih, če ne najbolj uspešna sezona, ne? Pa jaz bi se upotrdil, da mogoče so najbolj uspešna, če gledamo celotno piramido od članov navzdol. V končni fazi smo imeli kar neki kadeta priključenega v mladince, v člane, neki mladince v članih, tudi debitiral kadet na članski tekmi proti Tabor Sežani. Mladinci debitirali, en mladinci odigral 5 tekem oziroma 4,5. Ker meni je pomembno te stvari, super je, jaz sem vesel, da smo v vrhu z kadeti mladinci, mogoče smo imeli smolo prvi del sezone z nekimi poškodbami, boleznimi, da je U15 po neki letih spet v finalu državne lige. Ampak mene bolj zanima, katere fante iz teh bomo lahko čim hitreje priključevali generacijam više in na koncu, da bo nekdo od teh fantov pa čim več igralo za člansko ekipo, ker če pogledamo generacijo 2000, kjer smo bili državni prvaki, od takratnih fantov jih kar nekaj igra res na nogomet. Se pravi, ali v Sloveniji, ali še pri nas, ali v kateri že tujini, kar je pa tisto, kar delamo in kar je naše poslanstvo. Ok, zdaj, malo provokativno vprašanje, se imate vi za razvojni klub, ali se imate za tisti tekmovalni klub, pa koliko je sploh razlike, če je razlike med enim pa med drugim? Pa jaz bi rekel oboje. Oboje, mislim,
seveda mora iti v boje, ker da bi sam razvijal, pa ne imel tekmovalnih ambicij, ni v redu. Ali spadeš iz lige, ali imaš druge težave, ali kakorkoli. Tudi, če si tekmovalen klub, jaz trdim, da v Sloveniji lahko daš enega do dva mladega igralca, ki ga razviješ, ob tem, da loviš nek rezultat. To počne Dinamo na Hrvaškem zelo uspešno, to počnejo drugi evropski klubi zelo uspešno. Je pa dejstvo, da moraš imeti pač ogrodje ekipe na dobrem nivoju, da lahko, bom rekel, nekoga vržeš v ogen. Je pa seveda predpogoj, da je fan sposoben igrati članski nogomet. To pa brez tega pa žal ne gre, ker nekateri si pač mogoče narobe predstavljajo, da kar nekoga vržeš, ki je nepripravljen, narediš njemu več škode kot koristi, po drugi strani pa moramo vedeti tisti, ki se ukvarjamo s športom, pa kolektivnim športom, da tudi slačilnica nekaj pomeni, da tudi ekipa odreagira tako ali drugače, če nekoga daš, ko si zasluži, ali pa nekoga daš, ko si ne zasluži. In je lahko tukaj zelo dvorezen meč. Jaz imam to zelo razdeljeno mnenje, tako si me vprašal, da mora iti to z roko v roki, absolutno. Je pa dejstvo, da če pa s tok mladimi fanti, s tok mlado ekipo, ko se mi gremo letos, je pa ta uspeh, ki smo ga dosegli, sigurno velik uspeh, da smo blizu Evrope, ne samo pokalo, jaz trdim, da tudi dolg časa v prvenstvu, da nam je zmanjkal neke tekme, ki so se lomile, ampak ok, spet neki izkušnji, neki teh stvari. Je pa težko biti pa čist toliko tekmovalen, da še pa kar med prve tri, ker pa vse en izkušnje in kvaliteta pa nekaj pomenimo. Ja, letos je bilo že kar veliko klubov, ki je tako v začetku sezone imelo interes ali pa cilj, da bojo znotraj prve trojice. Ne? Zdaj, ja, ja. Govorimo lahko zagotovo o sedmih ali pa celo osmih ekipah, ki so imele en tak veliko željo ali pa cilj, mogoče tudi, da dosežejo to. Tako da zdaj ta naša prva liga je postala zelo tekmovalna, ne? Kar je pa potem na drugi strani, to, kar ti govoriš, ne, z mladimi igralci, verjetno na dolgi rok ali pa na to, kar je mogoče tudi vam cilj, ta mladinska šola, pa bomo poskušala zdaj ugotavljati malo mogoče vsem, kaka je ta naveza. Ne? Ampak vsem ti štartal si v otroških nogometnih šolah, se pravi s temi najmlajšimi. Zdaj, Ljubljana še ima vedno, pokriva skoraj 1000 otrok v teh otroških nogometnih šolah ali pa nekaj čez, ne. Koliko vi še sodelujete klub z otroškimi nogometnimi šolami? Vi nimate svojih skupin na šolah, verjetno, ne? Ampak se dogovarjate z temi ONŠ-ji, no? Mi imamo nekaj trenerjev, ki deluje v otroški nogometni šoli. Je res, da ko enkrat nek trener prevzame selekcijo dve, da mu zmanjkuje dejansko časa, da bi opravljal še v otroški nogometni šoli, ampak poizkušamo tudi, bom rekel, nekatere trenerje iz otroške nogometne šole vključevati v naš klub. Končni fazi, da vidimo, kako se prilagodijo, kakšni imajo potencial, kakšne imajo delovne navade, ali so timski ljudje, ali razmišljajo v enaki smeri kot mi. In v bistvu posredno sodelujemo z otroško nogometno šolo, ker je to vseeno en pomemben faktor, kakorkoli, ker želim iz otroške nogometne šole, če le možno čim več otrok pridobiti v klub. Ker tu zdaj, verjetno sta dva momenta, ko sta meni zanimiva, o katerih po moje večina klubov še vedno ne razmišlja. Eno je pač skadrovati igralca, ampak na drugi strani tudi skadrovati kvalitetnega, dobrega trenerja. Je to tudi nek poligon ONŠ za trenerje, kjer lahko vi tudi opazujete, pa vidite, koga bi lahko vi poklicali ali pa privabili tudi v klub za to, da se bo razvijal v vaši sredini? Je, seveda je. Vedno iščemo, normalno je, da vem, nek trener, ki začne z mlajšimi selekcijami, vedno ambicije po višjih selekcijah, nastane težava, ko imaš v klubu, rekel, 5-6 kvalitetnih trenerjev, ki jih ne moreš kar zamenjati. In ko se nekdo želi višje pozicije ali išče seveda po druge ali pa je mogoče potrpežljiv in čaka svojo priložnost,
ker pri nas je vse po neki naravni poti, ve se, kdo do koga zamenja, če se karkoli zgodi. To bomo imeli zelo dobro razčiščene zadeve. In mi je pomembno, da ko dobimo nekoga, da prvo, že preden ga dobim jaz v klub oziroma naš tim, je nam je pomembno, da je sposoben delati v timu, da se je sposoben učiti, da je sposoben napredovati, da je pripravljen deliti svoje mnenje, svoje znanje, svoje izkušnje. Tudi, če ni kvalitetnejši v tem trenutku, ampak neke lastnosti človeka, ki so pomembne za razvoj, so nam v bistvu v danem trenutku bolj pomembne kot trenutno nekdo, ki ne vem, mogoče deluje na višjem nivoju, nekdo mogoče šele v otroški nogometni šoli, da skupaj rastemo, da napredujemo, da on napreduje in potem vidimo, z kakšnega testa je in hitro se, bom rekel, nekje izoblikuje, kjer trener je mogoče za nekaj več, kjer trener je mogoče za neke mlajše selekcije, kakorkoli. Mi imamo v klubu en lep primer, recimo Nik Salaj, ki je bil pri nas igralec od 12. leta. Ko je končal kariero, smo ga hitro potegnili kot pomočnika članski ekipi, zraven vodi še mlajše selekcije, tudi tam počasi napreduje. In jaz njega ocenjujem za enega zelo perspektivnega fanta. Skratka, pri nas je že dosti let in tudi tukaj iščemo pri igralcih, ki so v klubu, ker so poti različne, iščemo te ljudi, trenerje ali pa mogoče iz drugega področja, iz ne vem, marketinga, ekonomije, ki so kvaliteten kadar, da lahko dela nekoč v našem klubu. Okay. Zdaj, ti si dal praktično celo nogometno šolo čez kot trener, ne? Kje je sploh prišla odločitev, ali je bila to tvoja želja, je bila to vašega častnega predsednika, gospoda Klariča, da je ocenil, da bi ti lahko peljal tudi ta del? Ja, v bistvu je začel se s tem, da so me, pa se ne spomnim kjero sezono, mislim, da je že kar nekaj nazaj, prosili, da za eno leto sem samo vodja nogometne šole, da stvari postavimo na nek višji nivo, da imam jaz več časa za tudi za ogled treningov, za, ne vem, delo s trenerji, postaviti neke stvari, bom rekel, tudi organizacijsko na višji nivo. Takrat nisi več deloval kot trener, se pravi, nisi imel svoje skupine. Takrat so rekli, prezemi samo to, pa dejmo narediti korake naprej. Takrat je bil v klubu Matjaž Jakopič in tudi Darko Klariče. In vse, kako je eno sezono, dobro, naredimo nek korak naprej, neke stvari in potem se vrnem na igrišče. No, potem je bila ena sezona, pa je bila druga sezona, kot samo vodja šole brez ekipe. Potem smo začeli prebijati s člani na višji nivo in vedno več dela tudi s člansko ekipo. In v nekem trenutku je bila, ne vem, potreba po nekem profilu kot športni direktor, takrat se ga sicer še ni rabilo, tudi uradno ga ne potrebuješ. Ampak sem me prosil, ok, lahko še ta del pokrije sem, ok, bom, naredimo še tukaj, si postavimo jasne cilje, zavihamo rokave in sem tle, še vedno na tej poti. Moram pa reči, da sem se tukaj našel, no? Da me kar všeč, da sicer v nekih trenutkih pogrešam igrišče, pogrešam ta trenerski izziv, adrenalin, ampak jaz vedno pravim, da boljš, da delaš na nekem področju, kjer si mogoče bolj doma, ko na nekem področju, ki ti sicer ti manjka, ampak mogoče ti bolj drug del leži, ko pa... Pa še greš, daj, komu pomagati, ko na teren? Mislim, pomagati ne, tudi pol kasneje še, mislim, nekaj kasneje, ko sem še bil samo vodja, sem tudi, če bo treba, sem šel na res trening nadomeščati trenerje, to mi ni problem. Če bi mi zdaj dorekel, rečem, ja, grem z veseljem, najraž bi šel s tem najmlajšimi, ker tam se mi zdi, da to je pristna igra, neobremenjena, veselje na obrazu otrok, ker kasneje so vse drugo še zraven. Ja, ni mi težko, šel bi z veseljem, ampak prepuščam tistim, ki so v tem trenutku boljši od mene in naj oni počnejo ta posel. Ampak še vedno pa svetuješ, ne? Pa mislim, svetujem. Ne bi rekel, da svetujem. Rekel bi, da delim svoje izkušnje, delim svoje poglede. Je pa res, da sem že toliko izven nekega resnega dela z ekipo, da bi težko bil zdaj pameten. No?
vsake stvari, normalno je, da gledam, kam gremo, kako igramo, kaj počnemo, kako se ta igralec razvija, se veliko se pogovarjamo, ampak da pa zdaj, ne, prišel na igrišče pa pometoval na treningu, to pa ne. Tomaš pa zdaj druge, ali kaj? Mislim, to delamo, ko se pogovarjamo po sklopih, po generacijah, nek del tukaj pokriva Aleš, se pravi strokovno, kar se tiče mlajših selekcij, se pravi od 15 do 19, spodi dol Juri. Ogromno se pogovarjamo, kje smo, kaj nam fali, kaj narobe delamo v Sloveniji, kaj bi mogli popraviti, ker tudi mi vsi v klubu rastemo in če se jaz ozrem nazaj, ko sem začenjal s prvimi trenerskimi koraki, bi marsikaj spremenil in marsikaj sem delal narobe. Ampak ja, ljudje zorimo, ljudje se učimo in mislim, da nisem edini, ki je delal napake, to prizna tudi Dejan Grabič in Aleš Arnol in vsi. Ampak mislim, da pa v končni fazi smo pa na pravi poti, ker ko enkrat pogruntaš, da malo veš, takrat je zelo važno, ali pa nič ne veš in začneš razmišljati in se učiti, je to dobro. Pa vsak dan se učimo, to je pa dejstvo. Ok, trenutno kako imate vi? Se pravi, razdeljeno imate, da rečemo, mali nogomet, to je do tisto, kar se igra na 9-9, ne? Pa potem velik nogomet. Zdaj, imate kakje posebne specifike, koliko trenerjev rabite na terenu met, ko je selekcija na terenu, kako imate medicinski stav poskrbljen za mlajše kategorije, glede na vse, kar pač je zdaj trend ali pa kam gre pač nogomet. Ker zdaj, če se mi pogovarjamo spet v nekem razvoju, ne, Tomaš Petrovič, ki je tudi deloval pri vas v klubu, je zelo dobro rekel, ne, pridejo Nemci, igramo proti njim, oni tri video analitike, zagotovo vejo več, ko mi sami oseb, ne. Kar pomeni tudi v mladinskih kategorijah je ta dodaten suport, kondicijski in vse ostalo zdrave. Ne. Zelo pomembno, kako delujete, rečemo, zdaj v teh delih, če mi lahko malo namigneš. Ja, tukaj je vedno... Kaj lahko gre ven? Vse lahko gre ven, jaz nič ne skrivam, jaz nijam kaj skriti. Vedno je tukaj borba med, seveda, koliko imaš na voljo sredstev in koliko lahko trenerjev imaš. Jaz, seveda, si vedno želim vedno več trenerjev imeti, ker ocenjujem, da pač mi smo dodana vrednost, mi trenerji delamo dodano vrednost in vse osebe, ki ga rabi zraven. Ne. Nek naš pogoj ali pa naša vizija je, da vsaka selekcija ima dva trenerja, se pravi glavnega in pomočnika. Tukaj imamo seveda nekje si mogoče pri mlajših selekcijah glavni, nekje si pomočnik, nekje imamo nekoga, ki je samo pomočnik. Moram povedati, da imamo tri punce v klubu, ki nam pomagajo kot pomočnice pri mlajših selekcijah, ker se mi zdi, da moramo tudi to širino pa to zadevo odpreti, ker v končni fazi pri mlajših otrocih se mi zdi meni osebno pomembno, da imajo ata in mamo na treningu, ne. Pa moram reči, da nekateri starši to sprejeli zelo dobro, nekateri, kaj bo zdaj neka punca tukaj, ne, nam otroke trenirala, ampak izhajam iz tega, da ste imeli obe dve mojih hčeri v vrtcu vzgojitelja in vzgojiteljico in da je to ful dobra kombinacija in vedno še zdaj govorita, pa ena je že skoraj odrasla, ena je peti razred, kako je to bilo fajn in tudi sam sem videl, kako je bil vzgojitelj ata, pa bolj za igrace, vzgojiteljica je bila mama, pa mogoče neke druge stvari. Skratka, tukaj mislim, da smo naredili korak naprej in sem vesel. No. Mislim, da tudi moramo v tej smeri razmišljati. Razmišljati tudi, da bi dal eni od trenerk glavno vlogo pri neki mlajši selekciji. Tako da to si vsako sezono si želimo, da imamo dva trenerja vedno na treningu. Normalno je, zgodi se, ne vem, tekme, prepokriva nekašnih treningov, zato ker moramo vedeti, tukaj smo najslabši situaciji, kar se tiče urnikov. Kakorkoli je, bom rekel, Žak solidno nek športni objekt oziroma, ko se bo prenovilo, bo mislim, da fantastičen. Si delimo igrišča, imamo neke ure in je treba pač skombinirati te urnike, kakor jih uspemo skombinirati in včasih enostavno se kaj prepokrije ali pa se za 15 minut po ure, ampak trudimo se, da pač sestavimo urnik tako, da so trenerji lahko vsaj, če imamo štirka trening, vsaj trika, če imamo petka, vsaj štirka, tudi pomočniki zraven.
in to je neka osnova. Druga stvar, ki je, imamo fizioterapeutko, ki deluje zgolj in samo za šolo, sicer zdaj bo odhaja po dolgih letih, bo nadomestil nekdo, ki je že v klubu, se pravi, da imajo trikrat tedensko popoldan možnost fizioterapije. V naši zdravniški službi imamo povezave naprej, če je potrebno ultrazvok, če je potrebno magnetno resonanco narediti. Potem je pa malo težje naprej, zato ker je potrebno že specialista dobiti in potem operacije, skratka. Ampak ok, vse je trudno. Imamo vizijo oziroma želim si, da bi tudi v mlajših, se pravi selekcijah, govorimo kot kadeto do U14 imeli kondicijskega trenerja. Imamo nekoga v klubu, ki gre v tej smeri, ki se želi v tej smeri delati. Je kineziolog, plus da ima trenersko izobrazbo in vse. Pa ne, da je to neka, bom rekel, nuja ali pa da tega ne bili sposobni trenerji, ki počnejo te stvari zdaj. Dejstvo je, da je treba se fokusirati na ključne stvari. Trener, ki je trener, nekdo, ki skrbi za kondicijo, preventivo, vse te stvari. In tukaj se da ogromno korakov naprej narediti, mislim, da tudi na vseh teh kondicijskih aspektih, pa kljub temu, da mi delamo ogromno, da naredimo res neko dobro bazo in preventivo, ampak tukaj se kakor napredek je možen in tega si želim in verjam, da bo tu nekem letu uspelo, da bomo imeli tudi kondicijskega samo za ta spodnji del. Pri mlajših pa pred COVID-om smo ogromno poizkušali omogočati neke dodatne vadbe, govorim o vadbi gimnastike, o vadbi atletike, pod popestritev dodatke, zato da neke stvari izboljšamo, da obladajo svoje telo. Potem nas je žal COVID do te mere se dotaknil, da te stvari enostavno nismo mogli speljati. Se pa zdaj pogovarjam, da bi ponovno zaživeli te stvari, no, ker se mi zdi, da je pomembno, da otroci obladajo svoje telo, ker vemo, ko sem ja hodila v osnovno šolo, pa ko sem ja odraščala, smo bili ogromno časa in na igriščih, in od zunij, in po drevesih plezali, in ne vem, valjali se po travah in je bilo to malo drugače. Zdaj pa žal večino časa preživijo v stanovanju in pa pred nekimi napravami, ki pa ne dajo tega, kar smo mi imeli v otroštvu, ko smo se lovili, pa ne vem, metal kamne, pa plezali, pa vse živo počeli. Doktor Starc je rekel enkrat zelo dober, ne? Vsi imamo eno zelo nevarno stvar doma, ki nas počas ubija, ne? Temu rečemo kauč ponovat, ne? Tako. Od spredi imaš en televizor, pa umiraš. Pa na kauču še tablico, pa telefon, pa tak naprej, ja. Ja, ampak ti izvajalci gimnastike, atletike so zunani ali imate to znotraj poskrbljeno, znotraj kluba? Ne, to so zunani ljudje, ki smo sodelovali z njimi že prej, ker enostavno je treba poskrbeti. Jaz vedno gledam, da imajo otroci pogoje, vsaki čiste, se pravi, iščem gimnastično dvorano, kjer se lahko izvede ogromno stvari, da je to prvič poskrbljeno za varnost, da je to nekdo, ki obvlada stvari, da mu lahko zaupamo. Seveda pa so trenerji zraven na teh vadbah, zato da in se oni kaj naučijo in da poskrbijo za, ne vem, suport in vse te stvari. Ok, ker ravno sem hotel reči, potem bo treba zdaj malo gost pelati, pa da bo jo malo splezali na kako drevo. Točno to. Sam, da nav do koga toži, to je pa spet pol. Ja, to je zdaj tudi ena od stvari, ne, Norvežani so že dal zdaj nazaj, ba je nevarna igrala, tudi to je zdaj bilo ta slow fit malo ven dal, ne, da se morajo tudi otroci naučiti, kje je nevarnost in kako delovati v nekem nevarnem okolju. Absolutno. Da nismo pol vse pedagogi pa treneri krivi, če se kar koli zgodi. Ja, ja. Bomo pa poskrbeli za varnost. V glavnem, koliko imate vi zdaj tima v nogometni šoli, če veš slučajno, ali pa vsaj cirka, koliko ljudi skrbi za teh 250? Pa jaz mislim, da cirka 20 ljudi. Cirka 20 ljudi. Ok, zdaj pa, se pravi, potem iz tega... Mogoče plus, minus, en, dva, ampak, ja, okoli 20 ljudi. Ok, pa še ti zraven. Občasno, tudi. Ok, zdaj, ko si to tako govoril, koliko imate vi striktno ali pa rigorozno, kakšne vsebine morajo trenerji izvajati na treningih? Mi imamo, jaz mislim, da že dolg časa zelo
kvaliteten mladinski program. Nadgrajevali smo kar dve leti smo se ukvarjali z modelom igre članske ekipi in smo vlekli navzdol. Mislim, da tist, ki nas spremlja, tudi vidi, da igramo od U14 na vzgor neke iste stvari ali pa v isto smer gremo, kar nam je pomembno. Normalno je, da je to živa stvar, da dopolnjujemo, da se ukvarjamo s temi stvarmi. Govorimo predvsem vsebinske stvari. Zdaj, na kakšen način, s kakšnimi metodami, vajami, pa prepuščeno trenerjem, ker morajo celo se izražati in imeti možnost, da to naredijo. Nijamo mi vaj določenih. Seveda imamo neke stvari, ki so posnete, neki treningi, kaj hočemo, neki seki treningov, seki tekem, kaj nam je pomembno, kjer je stvari. Imamo, ne vem, narejeno za igralna mesta, kaj more nekdo znati. Imamo za individualno delo, kaj z nekom početi, ampak imamo v stvari veliko narejenega, ampak ni pa zdaj to, da je to ta trening, je tako, ta vaja mora biti takšna. Ne, to je bedarija. Trenerji morajo delati, bom rekel, po svoje, kar se tiče nekih poti pa metod. Dejstvo je pa, če vidiš, da nekdo se lovi, mu pomagaš, da če nekdo, ne vem, je nekaj narejal, pa ga vprašaš, kaj je bil cilj, kaj si dosegel, pa ne zato, da ga bom zdaj, ne vem, grajal ali pa mu iskal napake, ampak zato, da razmišljamo, pa vidimo, ok, s to vajo smo falili, ta je bila odlična, kako lahko to nadgradimo, kaj lahko s to igralno obliko smo dobili, kaj bomo s to dobili, kaj moramo narediti s tem, da bomo to dobili, skratka, želimo pa čim hitrejši transfer v igro, ker ocenjujemo, da premalo igramo na treningih, premalo. Same igre, hočeš reči. Ja. Imate kaj določeno, koliko v deležu treninga bi naj otroci igrali na treningu? Mislim, jaz sem določal neke okvirje, ker sem to pisal, zato ker sem že takrat ocenjeval, da enostavno želimo delati stvari, vse, ne vem, izven igre, pa da na koncu je igra tista, ki jim moramo dati, in od tega premalo. Tudi jaz vem, ko sem bil trener, da sem se včasih časovno zaplezal, pa sem neko vajo vlekel, pa je šla ali ni šla. Na koncu še 15 minut imamo za igro, pa narobe. Igre mora biti več, normalno je, da je treba prenašati stvari v igro, ampak iz igre moramo izhajati, se pravi ne iz vaj v igro, ampak obratno. To je men kristalno jasno in zelo pomembno. Tukaj mislim, da veliko se pogovarjam z ljudmi, ki so izhajali iz jugoslovanske šole. Govorim starejši trenerji, ker me zanima, zakaj je bila Jugoslavija toliko znana po nekih teh igralcih, ki so imeli nekaj več, ki so imeli, bom rekel, neko dodano vrednost v igri, ki so bili v končni fazi tehnično dobro podkovani. Kaj so drugače delali? Mislim, zakaj mi tega ne moramo? Ok, pustimo zdaj bazo, ampak to je lahko en argument, ne more biti pa to argument za vse, da se ne da. In so oni veliko več igrali, veliko več igralnih oblik, veliko več, bom rekel, te osnovne tehnike, žul ali pa pil ali pa ne vem kaj. Predvsem pa smo prišli tudi mi do spoznanja v klubu, da je treba uporabno tehniko učiti, se prav uporabno v igri oziroma v situacijah, ki so iz igre, ki so v končni fazi se dogajajo v igri. Če nekdo zna, ne vem, vse žogo na mestu, pa ko nima nasprotnika, pa prije nasprotnik, pa ne more več nič, potem nekaj ni v redu. In tukaj se kar dost ukvarjamo s tem in tukaj mislim, da mi kar zaostajamo za nekim razvitim svetom. In v tehnično-taktičnem smislu, predvsem pa v ideji v igri in v kaj v igri hočemo. Se pravi, da otroke že učiš vse te stvari skozi igro. Zakaj tja sprejeti, zakaj zdaj, ne vem, v globino teči, zakaj zdaj tam podati. To poizkušamo skozi igro učiti in to podajati tudi naši trenerje. To bo meni, da se dosti hitro začnete s taktiko ukvarjati. Sam bi jaz prej še nekaj komentiral. Ne. Daleč od tega. Ampak to je del taktike, kakorkoli obrnemo. Ma ni del taktike. Predvsem govorim, ampak individualne taktike. Ne. Jaz to tehnično-taktične zadeve. Ker če nekdo ve, zakaj more
govorimo, se postaviti tak, da bo sprejel žogo v pravi smeri, ne vem, da pogleda prej, kje ima nasprotnika, zakaj bo sprejel v to smer, mora biti tudi tehnično sposoben to narediti. Če to ni, ne bo mogel. In to je meni povezana stvar. In tukaj mislim, da mi zelo, zelo zaostajamo. Žal. Ena zadeva je, ker ne vem, vem, da je Hostnik eno prvih nalog, koji je po mojem, še v času študija verjetno delo je bilo, da je meril, koliko so otroci aktivni, ne, glede na to, da ga imaš v klubu na U15. Ne, in je, vem, da iz enega treninga prišel cel razočaran. Je tudi, mislim, da si bil ti na tem predavanju, ko je rekel, da so bili otroci aktivni 8 minut na, v uri pa pol treninga. Vse ostalo so stali ali sedeli. Se spomneš tega. In, ampak na drugi strani, ne, se pravi, ko se mi pogovarjamo o tem, zato malo provociram, ko imamo dostikrat te diskusije, mi trenerji, ne, pa rečemo, otroci ne znajo, ali pa ne vem, potem so že kadeti mladinci, udariti zunanji del stopala, ne znajo z glavo udariti, ne znajo tega, ne znajo onga, ne. Priješ do vprašanja, koliko krat so oni trenirali to na treningu. Ne, ja, absolutno. Pa imamo mi, zaradi tega sem vprašal, ne, a imamo pol na konc leta vsaj, da vemo, ne vem, letos smo trenirali zunanji del stopala 10-krat po pol ure. V tem času je udar, ne vem, pač 25-krat lahko ali pa 30-krat v tem treningu, če je bil trening nekje normalno zorganiziran in da si mu še neko igralno obliko dal, kjer si ga ti prisilil, da more to izvajati. Ne. Zaradi tega malo provociram. Ker smo se potem tudi pogovarjali, ne vem, da je pa bi bilo fino sploh pri mlajših, ne vem, med, če imaš prvi del ogrevanje z nekim upravljanjem žoge, pa drug del nekaj učiš, v tretjem delu bi pa ne pač otroci igrali. Ampak ponovno, ne, a bomo forsirali igro 4-4 ali bomo forsirali igro 7-7, 9-9, ne? Si odprl zanimive tem, teme. Pa ne, pa imam je zelo, zelo jasno mnenje, ampak ja, kaj je problem, ki ga jaz vidim pri nas v Sloveniji? Vse preveč se ukvarjamo predvsem pri mlajših z nogometom kot tekmovanjem. Se pravi, prioriteta je rezultat, ne prioriteta je razvoj otrok, igralcev in te stvari. Jaz se spomnim, ko sem bil trener, ko sem se ukvarjal z udarcem z glavo, mogoče celo v enem mesecu 5 treningov. Uživali so otroci. Fanti, prekadetni, prvi 15, zato ker imaš udarca z glavo, počneš lahko ogromno stvari. In na koncu seveda udarec z glavo s pacem in take zadeve in na koncu tekmuješ v igri, kdo bo dal več golov z glavo. Skratka, kup stvari se da zapelati. In ja, premalo se ukvarjamo s temi stvarmi, premalo predvsem pri mlajših, ker želimo, ne vem, da oni igrajo, kakšen sistem, zdaj ti moraš tega varovati, ti moraš to, ti moraš uno, ne smemo to, ne. Osnove, trikotnike iščemo pri tamalih, igramo, letimo gor direkt v igralca žogo, probamo vzeti gor, ena na ena moramo zadi pušati, to je moje mnenje, ker igralc mora biti sposoben, enkrat mu bo zbežil, stokrat mu bo zbežil, sto prvič mu ne bo več, bo brano, bo nekaj se naučil, ne pa z nekimi varovalkami že pri tamalih in potem se on to uči skozi, da ima varovalko in kako bo on za ena na ena brano na nekem resnem nivoju. Take stvari, no, meni je to pomembno in mislim, da premal gremo v to smer, kamor gremo moderni nogomet, se pravi, ne vem, jaz gledam avstrijsko ligo, gledam avstrijske otroke, ki smo jih včasih, ko sem jaz začenjal bunkal za s 5-6 goli razlike, ko šel na turnir ali prijateljsko tekmo, zdaj pa greš v Avstrijo na tekmo, pa priješ domov z dolgim nosom, z mlajšimi selekcijami po navadi. In to je navito, oni letijo po igrišču, to je vse v hitrem teku, v šprintih in to ni treniran. To je nesporno. Mi pa tega ne treniramo tak. Mi drugače treniramo. In jaz govorim že nekaj let, da moramo mi poenotiti delo v Sloveniji, seveda od vrha navzdol neke smernice, kam hočemo, kakšen model hočemo mi, kakšne igralce hočemo vzgajati, na kakšen način lahko mi nekaj naredimo v Evropi, govorim z A-reprezentanci, z mlajšimi reprezentancami, in kakšne tipe igralca in v končni fazi, kako mu bo zgleda na igrišču. Moramo najditi nek svoj način oziroma svojo pot pod tem soncem, ker drugač ne vidim jaz svetle točke, damo spet na velikem tekmovanju v naslednjih 20 letih. Pa ne zato, da nijamo mi potencijala spodje, ampak enostavno moramo biti sposobni
iz tega, kar imamo, ker nimamo veliko, narediti maksimum. In to je pa naše poslanstvo in naša obveza. Pa ti meniš, da zdaj, če bi rečemo naš, gledal iz vrha NZS, kako bi vi sprejeli, recimo, da bi reprezentance igrale v nekem drugem modelu, bi se ti kot športni direktor pa klub bili pripravljeni prilagoditi, da bi določene principe in ostale stvari, ki bi, se pravi, kot model slovenskega nogometa nas usmerjali, ali bi ustrajali na tem, kar imate vi v klubu? Ne, mislim, jaz verjamem, da smo vsi toliko pametni, pa da vemo, da moramo iti v neko smer, ki je za vse nas dobra. Ne smemo, pa vse končni fazi, če pogledamo s kašnimi, na kakšen način smo se mi uvrčali na velika tekmovanja, ne? Je vzorc podoben. Se pravi, fajt, trdo delo, garanje, letimo, garamo, vse pustimo na igrišču, kar imamo in zmagamo tekmo in se vrstimo, pa včasih nas še nekdo malo po nagradi, ne? Ampak nagradi zato, ker smo bili pravi, ne zato, ker je kar nekaj padel noter. Ne? Se pravi, vzorec je in tudi jaz verjamem, da imamo ljudi na zvezi in okoli zveze, ki znajo, pa vejo, na kakšen način bi mi to lahko. Potem je pa zelo enostavno, ali boš to delal, pa boš, ne vem, dobival neka finančna sredstva iz strani NZS, ali pa gre svojo pot, pa pač teh sredstv ne dobivaš. Zelo preprosto. In jaz mislim, da večina bi se odločila za to, pa ne zaradi finančnih sredstv, ampak zato, ker bi to mogla biti pot, ki jo moramo vsi prepoznati in vsi stremeti k temu, ker v končni fazi vsi delamo za to, da bo nekoč neki igralec, ki je zdaj v 10 v A reprezentanci in da imamo, da ga gledamo na evropskem prvenstvu in isto za mlajše generacije. Točno to, verjetno ti je tudi interesov, da imaš ti, ne vem, od U15 do U19 ali U21, da imaš ti igralce vse en v reprezentanci in da nabirajo te ekstra težke tekme. Absolutno. Je pa ključne, da ti pripelješ tudi igralce do A reprezentanta. To je pa tisto pol potrditev za klub, da pa nekaj prav delaš. Se pravi, da si mu dal to temelj, to osnovo, da se potem odspele do reprezentanta. Ok, zdaj, če mi dva gledamo še ta, da ne bomo se zaplezala, ker verjamem, da bi lahko zdaj o tem, samo od U7 pa do U11 lahko debatiramo zdaj 3 ure. Ne? Kak trenirati, pa zakaj, pa tako, ok. Ampak rečemo, danes, če gledamo mi, U15 do U19 se že precej daje tudi na selekcioniranje. Kak vi funkcionirate na to, da pripeljete kvalitetnega igralca iz okolice drugega kluba, konkurenčnega kluba celo včasih? A je to ugotovitev, ne vem, potrebujemo levega, bočnega branilca zaradi tega, ker smo tudi v velikem deficitu in potem pregledaš okoli in iščeš, ali boš poskušal razvijati, kar je verjetno prva želja znotraj kluba, pa da ne rabiš iskati. Ampak ti prehodi so redni verjetno. Sploh ta, do zdaj je bila ta U15, koliko smo rekla, vzhod-zahod, ne? To v naslednji tekmovalni sezoni bo to zadnjič. In se potem druži, se pravi 15-17 in U19 bo imela svojo ligo in svoja pravila, o katerih mogoče kdaj drugič. No, ampak kak je s tem prihajanjem, koliko imate, ne vem, da se sami igralci ponujajo iz okolice in tako? Ja, to je ena tema, ki lahko govoriva spet velik časa, ker se dogaja marsikaj, kar se zdaj dogaja na trgu z mlajšimi igralci, mislim, da je napačno smer. To je moje mnenje. Ampak ok, bom začel tam, kjer si postal vprašanje. Ja, seveda, vedno gledamo, vedno iščemo, vedno pa imamo nek cilj pred sabo. Ne? Se pravi, če jaz preperem na pamet govorim iz tuja, igralca v Ljubljano, pomeni, da ga vozim za kot nek projekt, se pravi, prvo, če prije prvo leto, pa je srednji šolc, da bo seveda dal skozi šolo in potem, da zaznam nek potencial, da lahko mi nekoč zaigra v članski ekipi ali pa se celo prej nekaj zgodi, ker se pravi, zdaj vzemati fanta iz nekega okolja,
kjer bi lahko isto srednjo šolo hodil, kjer ne vem, ga vzameš od doma v Ljubljano, zato da se posveti nogometu ali pa da zamenja zaradi nogometa okolje, potem mora imeti nekaj več. Se pravi, moramo prepoznati, da je ta fant sposoben enkrat zaigrati člane. Normalno je, da se vedno to ne zgodi in tudi se ne bo. Da pa je vedno nam osnova, se pravi, do U15 iz okolice Ljubljane oziroma Ljubljane popolniti ekipo, zato da lahko s to ekipo tekmujemo v potem, ko se združite dve generacije v kadetih in dodajamo dejansko samo tiste iz cele Slovenije, za katere ocenimo, da imajo pa nekaj več, da pa bi lahko bilo to neki igralec, ki ga lahko razvijemo in ki paše v končni fazi v naš model, v naše razmišljanje, da je naš tip igralca, ki lahko, bom rekel, ali zaigra za člane ali se preko članov naredi transfer v tujino ali mogoče že prej. To je neka osnova. Kje misliš, da gre v narobe smer? Narobe smer gre, da je to ratela tržnica, ko branjevke tam, ki prodajajo isto solato, pa jih prodaja jih 10, ne? Pa ena ima ceno 10 evrov, ena ima 9, ena ima 11, ena ima 8 evrov in da priješ z medenke na tržnico, pa ne veš, od kjer vzeti, pa je ista solata. Govorim, da so pričakovanja otrok po nekih finančnih zadevah pri teh letih prevelika, da tukaj ozadju v prvi vrsti se agenti borijo za iste igralce, kdo bo koga podpisal, potem se, ne vem, 5 klubov bori za iste igralce, potem nekateri ponujajo takšne pogodbe, ki so dejansko za članske igralce in ne delamo uslug otrokom, zato ker otrok si more. Normalno je, da mu zagotoviš neke pogoje, da lahko to počne, če ga ti seliš iz drugega okolja v Ljubljano, da mu zagotoviš pogoje, da nima dodatnih stroškov s tem oziroma neke minimalne zadeve. Govorimo pa o nekih denarjih, ki jih pač te otroke lahko hiter prevzame, pokvari, razmišljajo o drugih stvareh, ne o nogometu. In tukaj res ni mi všeč, kaj se dogaja, ampak to je pač dejansko stanje, dejanska trenutno konkurenca. Mislim pa, da bo enkrat to, ne vem, po moje bo ta balonček počel, ker ni to dobro za otroke. Pa vi izhajate bolj iz tega, da ponujate pol tem talentiranim, ki so za vas zanimivi, ne vem, da bojo se lahko razvili in da bo pa sebina tista, ki jim bo naredila korak več, ali morate vseeno priti tudi včasih s finančno piškotkom zraven, zato da se kak igralec odloči, da prije k vam? Jaz pa v klubu imamo zelo jasno stališče. Če nekdo hodi zaradi denarja, potem ni pravi. Nismo mi pravi klub za njega. Niti en igralec, če ni prišel v klub, da je prišel zato, ker smo jaz ponudil profesionalno pogodbo. Se pravi, v klub prideš z nekimi bonusi lahko, če ocenimo, da je nekdo potencial, govorim, ne vem, minimalni neki štipendij ali pa mali štipendij. Če pa nekdo mene prepriča oziroma strokovni štab v 3 mesecih, da je fanta za pogodbo, ne vidimo težav. Ampak to pomeni, da si on pribori na igrišču, ne da je to pogajanje, on mi da 10 enot, on mi da 100 enot, koliko mi date vi, koliko mi da on. In to, mislim, to res ne gre v pravo smer, no. Ne pogovarjamo se vsebini, ki bi se mogli, ne? Do na kakšen način, kaj kdo vidi, ampak vedno se še najdejo ljudje, ki razumejo, kaj je pomembno, pa da je pomembna vsebina. Je pa preveč, kot odločujoč faktor, bom rekel, finance in zgolj izključno finance. Ok, eno provokativno. Koliko ti meniš, da je na generacijo v Sloveniji igralcev, ki bodo kot člani tržno zanimivi? Govorimo, ne vem, U16, U17. Zelo različno generacije. Nekje pa, dejva reči, naredili smo kar dost nekih analiz za generacije za nazaj, kaj to pomeni, kjeri so bili reprezentanti pri U21, kateri niso bili, kateri so naredili karijere. Tam nekje se giblje številka med 3 in 6, nekje smo poprečju na generacijo, da igrajo resen nogomet. Ja, to se smijem zaradi tega, ker pač tudi ko sem jaz deloval v teh reprezentancah, ne, vedno je bilo tako. Ne, vsi, ko so stopili v reprezentanco, so že čutili, da so že v tujini. Dejstvo je bilo, da znotraj je točno to 3-4,
potem pa že zelo, zelo težko. Ne? Se pravi, ostala je naša prva liga, ampak da bo pa klub, rečemo, zaslužil od koga še, pa zelo, zelo težko. Ampak vseeno, zdaj, če mi dva prestopimo, smo že tudi prestopila prvi polcajt, tako da že igramo drugega. Če mi dva zdaj prestopila, potem se pravi v članski tim, glede na to, da verjetno ti je zdaj to več ali manj primarn del, ne, kako potem funkcionira klub, a je cilj kluba, da zagotovi določen finančna sredstva, glede na to, da Slovenska liga, to je pač moje mnenje, bi morala biti v razvojna liga, kjer bi mi morali delati čim več na tem, da razvijamo igralce. To ne pomeni zdaj, da bomo stare igralce dali stran, zaradi tega, ker s starejšimi igralci se mlajši razvijajo, ne, ampak nek ravno pravi, prava mešanica, ne? Ampak vseeno, koliko vi pričakujete letno ali pa koliko imate cilja, da si boste zagotovili proračuna za to, kar boste prodali iz vašega tima? Bom odkrit, ker spet nič ne skrivamo. Dejstvo je, da želimo biti samo zadostni in zato je pač tudi ključna prodaja igralcev. Bili smo uspešni, sigurno zdaj od druge lige naprej, da smo te stvari zelo dobro zapirali. Nas je tudi en transfer tik pred COVID-om rešil, takrat, ki je bil COVID, ne, ker enostavno, ko se je zadeva ugasla na življenje, tudi sponzori niso mogli, ker so bili v končni fazi financirani oziroma so financirani strani države takrat. Zdaj, ok, težava je, ki jo mi v klubu zaznavamo, se pravi, ker imamo dve stvari. Mi gledamo tekmovalno sezono, eno je pa poslovno leto, ki je seveda tekoče leto, ko moraš oddati poročilo in vse te stvari. In včasih prije do situacije, da je v poslovnem letu nek manko, zato ker imaš ti planirane prihodke v drugem letu oziroma vezano na sezono, ali pa imaš pa neko poslovno leto, bom rekel, nek plus, ki si ga ustvaril, ampak imaš pa razporejeno spet čez celo sezono. Tukaj imamo dosti teh stvari, ker je pač, ok, tako je, labi tudi poslovno leto spremenili, ni pa to idealno, ker vsi ostali poslovni subjekti funkcionirajo na od 1.1. do 31. decembra. Ampak ja, mi imamo cilj vsako leto, se pravi, nares prodajami okrog 700 do 750 tisoč evrov, kar pomeni, da z vsemi ostalimi dejavnostmi v klubu nekje proračun zapremo. To je pač nek naš cilj in do zdaj smo bili, bom rekel, kar uspešni, je pa dejstvo, da in s COVID-om in s trenutno krizo oziroma vojno v Ukrajini je dosti težje prodajati igralce, kakor je bilo pred COVID-om, in da so klubi previdni in da tudi so odškodnine mogoče nižje. Tako da je trg je kar trenutno kar naporen trg, ampak jaz sem optimist. Mislim, da je tudi neka taka zadeva pa mogoče priložnost za neke da, klube, ki... Poletje bo divje, ali kaj? Še? Pa, ja, se je vedno divje. To je. Nekaj, zanimivo je to, ne, ti si vse, ne vem, zlagaš neke stvari, mogoče pričakuješ, da bo nekdo šel, pa nekdo ne bo šel, se ti zgodi zadnji 10 dni, se obrne zadeva, ne, potem si pa lahko na igralnem mestu odprt, ne, se pravi, da si imaš primankljaj in na druge imaš malce preveč, se vam je to že zgodilo tudi? Mi se zgodili, vedno nekako neki planiramo, jaz tudi z vsemi agenti, s katerimi sodelujem oziroma s katerim lahko delam, imam korektne odnose in tudi prej jih vprašam, povejte mi, kakšen je plan, ali bomo delali ta prestopni rok, ali imate že kaj, zato da vem, koliko je ura, se pravi, da sem pripravljen, da ne vem, vem, ali bom rabil centralnega branilca, ali bom rabil vratarja. Skratka, je pa dejstvo, da vedno imam pa neke backupe,
mogoče, če se to zgodi, če se to, če se un, če se tret. Je pa res, da pač nogomet je takšen, da ko najmanj pričakuješ, nekdo potrka pa reče, da tega fanta nas zanima in hvala Bogu, mi, jaz pa vedno mišljenje takšno, da nobene ponudbe ni fajn zavrniti, ker ja, probaš se izboriti čim boljše pogoje in omogočiti fantu, da gre na višji nivo in končni fazi tudi, da ne vem, klub nekaj dobi od tega, da lahko nove vlaga, da lahko zapira proračun in to je to. Je pa ja, je pa včasih je, je tudi zadnji dan prestopnega roka. Vedno je zadnji dan prestopnega roka. Mislim, ravno zaradi tega zvršujem. Ravno lansko poletje mislim, da sem imel najbolj stresne dva dni, zadnje dva, pa sem ne vem, prej govoril mesec, ne, prosim, ne zadnji teden, ne zadnji dan. Ampak to je tudi, bom rekel, neka taktika klubov agentov, da te zadnji dan stiskajo, zato da pač delajo pritisk še toliko bolj, ampak jaz sem kar neomajen tukaj. No, moram reči, da se kar znam postaviti, da kar vem, da enostavno ne smeš popuščati pod nekimi takšnimi pritiski ali časovnimi ali kakršnim koli. In hočem pa vedno fair igro igrati, no, ker to mi je najbolj pomembno. Nikoli nočem nekih zakulisnih igrc in želim imeti zelo jasno sliko. To se zmenimo, to bomo naredili in fertiki. In nisem tip, da bi neki pod mizo, neki okol, neki un rekel, neki, ne, to ne gre. Ko se pripelje igralca, kak je protokol, kaj vse se preveri? Ja, čim več kaj lahko, ne. Čim več kaj lahko dobimo informacije. Je pa res, da vsak agent, ki ponuje igralca, je njegov igralc najboljši. To je dejstvo. Dobre, ampak danes vi imate in stat, večina igralcev, ki ja. Hočete prepelati že nekje v sistemu noter, verjetno, ne, ker redko boste pripeljali igralca iz tretje lige, verjetno, ne. Zdaj, druga liga je že v podatkih, vse, kar je ostalo, višjega ranga je pa tudi, ne, to drži. Ne? Ja, ja, vse je. To je en del. Ne? Zdaj, drug del je pa verjetno potem ta karakter, garderoba, zdravstveno stanje in vse ostalo, ki gre zraven. Kako se nabirajo? Naredite kakšne intervjuje tudi z igralci? Osnova je najprej sploh, da igralec paše v naš model igre, da je tip igralca, ki lahko igra pri nas, ne? Ker zdaj, lahko je nek igralec zelo kvaliteten, lahko funkcionira v neki ekipi fantastično, pa bo dodana vrednost, pa pri nas mogoče ni. Ker pač imamo svoje poglede ali pa mogoče igramo malo drugače, ko nekdo drug, pa nič narobe. Jaz spoštujem vse podpiso, mogoče pravilne ali pa kakorkoli. Ampak to je neka osnova, se pravi tip igralca, ki sodi v naš model, v naše razmišljanje, se pravi delovne navade, delavc, da ima kapaciteto, da lahko teče, super reče, je hiter, predvsem pa, da dela v vseh fazah igre, ne? To je pa naša neka ključna stvar, ne da dela samo, ko ima žogo ali po fazi, ko jo dobimo, oziroma v fazi napada, ko pa se žoga zgubi, pa bi on malo počival. Ne, ne more igrati tak igralec pri nas. Koliko ljudi sodeluje v tem preverjanju ali pa procesu. Ja, veliko, pa premalo nas je, no, tako bom rekel. Ko se dviguje roka. Veliko nas je, ampak apsolutno premalo, ker bi rabil nekoga, ki bi, bom rekel, dosti skautiral okoli, ne. Da bi imel iste poglede, pa vedel kaj. Je res, da si pogledamo tekme tudi v živo, Hrvaško drugo ligo. V bistvu smo, bom rekel, nek oži tim, ki se odločamo, nas je nekih pet. Mi se odločamo, pregledamo, imamo nek sistem, ne vem, prvi sem jaz filter, če jaz dobim, potem jaz malo začnem po instatu informacije nabirati, če vidim, da je to približno po nekih kazalcih, da bi lahko bilo, pošljem še nekomu, ki naredi ornk analizo, pa gledam jaz še neke stvari in če naredi ta človek ornk pozitivno analizo, potem gremo dalje, ker če ne izguba časa, ne, ker jaz včasih gledam, ne vem, instata, lahko tudi po ure in ure. Kdaj se Grabiča vključuje zraven? Kdaj se ne obremenjava? Ko je že nek pozitiven, bom rekel, pozitivne informacije, da bi to lahko bilo to, ker brez veze je, da trije ljudje delajo isto delo.
Kupa časa. Res, ne, včasih celo do povdne vrtim instat, pa gledam, pa na konc ni nič čistega. Sem vrgu stran čas in bolj ko dopodujem nekaterim agentom, kakšen model igralca, kakšne tipe igralca iščemo, bolj mi pošiljajo čist kontra tipe. Ne? In ne morem več, enostavno ne morem več pogledati. In pogledam samo highlights še od nekoga, če vidim, da je to ni tip, sam se zahvalim, pa rečem, gledajte, žal nam šel gledati naprej, ker vidim po highlightsih, da je to ni za nas. Po pa dobiti informacije o karakterju, kakšni o garderobi, ne vem, pokličemo kakšnega igralca, dobimo informacije kakšnega trenerja. Skratka, še enkrat nismo pa zaletavi, pa nepotrpežljivi. No. Tukaj smo se pa naučili, če se še enkrat vrnem, mogoče nazaj, ko smo prišli v prvo ligo, bi drugače odreagiral, ampak spet učili smo se, pa včasih smo malo panično odreagirali, pa moramo tega vzeti, če ne, nam bo do druga vzel. Pa ni bil čist naš tip, ampak nič narobe. Če ne probaš, ne veš, ne? Ja. Ok, zdaj pa, koliko imate pa vi cilj, da pripeljete iz vaše šole igralcev v člane? Zdaj, realno verjetno ni, da rečemo 10 na leto. Ne? Koliko je cilj na sezono, da se priključuje igor do prvega moštva? Mislim, cilj zdaj, da imamo prav številko, itak ne moreš imeti, ker to je itak odvisno od generacije, odvisno, kako se fanti razvijajo. Ne vem, jaz pa v nekem obdobju gor, mislim, da 5-6 fantov iz naše šole, mlade govorim, generacija 2000, generacija 99, 98, 2001. Potem smo imeli neko generacijske lukne, 2-2-2-3, tudi smo dva igralca prodali, enega 2-2-2-3 v tujino, predčasno. Zdaj imamo pa spet zanimive generacije, govorimo generacije 2-4-2-5, tudi 2-3 Gašper, sicer ni dejansko iz naše šole, pa šlo iz Celja. Najslajše pa najbolj nas seveda to matra, da čim hitreje probamo tem fantom, da prijo na ta nivo, da lahko igrajo. Zato tudi trenirajo kar veliko fantov redno s člani, kolikor seveda lahko so sposobni slediti, nekateri so stalno, nekateri imajo pač nekaj obdobja, mogoče pride, ko se v nekem slabšem stanju, ga je treba umakniti za kakšen teden, 14 dni v mladince, pa ga pol spet vrn gor. Ampak to je najslajše, to je naše poslanstvo jaz vsem govorim, razlagam, ni skrivnost, mi si želimo imeti ekipo slovensko, žal ne moram vedno dobiti Slovenca, moram poseči čez mejo, ampak naše poslanstvo pa je razvijati slovenske igralce, predvsem pa doma vzgojene, to je pa osnova. Seveda pa delati igralce za višji nivo. Kako je pa sodelovanje, rečemo, članski trener pa mladinski trener? Ja, tukaj je, mislim, zato sem jaz tudi bil v nekem obdobju in športni direktor in vodja šole. Ker preveč zgodb sem poslušal, kako je bilo v nekaterih klubih včasih, zdaj ne bom več sodil, kako je trenutno, niti ne želim, ampak ko je bila članska ekipa, zgodba zase, šola, zgodba zase, članski trener je govoril, noben ni za gor, pojma nimajo, oni spodi, noben ga noče vzeti, skratka, bila je, ne vem, anarhija, ni se vedelo, kdo pa kam hočemo iti. In jaz sem takrat hotel, da je to povezana zadeva in tudi zdaj je povezana, ker je Aleš Arnol seveda pomočnik pri Grabiču in vodja šole. In to funkcionira fantastično, zato ker ali se pogovarja s temi fanti, ki so iz šole stalno, se pravi z njimi, ki prihajajo gor, gledamo tekme, komunikacija teče s trenerji, direktna, se pravi z mladinskim in kadetskim trenerjem. In je to, mislim, res, to je tako povezano, da boljš ne mogli biti in mislim, da to je edina pot, ker če ne vem, ni prav, ker moramo dobiti informacije, kaj se dogaja, se pravi, z igralci, ki je na članskem treningu, kaj se dogaja, ko prije na mladinski trening, kaj gremo gledati, kaj on počne na mladinski tekmi, na kadetski tekmi, ker more iste stvari delati na mladinski tekmi, ko jih trenira pri članih, se pravi. Ne more biti drugih zadev. In ga tukaj tudi ocenjujemo, se pogovarjamo z njim, mladinski trener točno ve, ker imamo, se pravi, iste zahteve,
In mislim, da je to super povezano. Ampak pol imate podobne vsebine tudi na treningih, se tukaj dopolnjuje zadeva. Jaz to vedno malo provociram ta del, ne, zaradi tega, ker sem imel pač eno osebno izkušnjo zelo zanimivo, ne, z Marjanom Pušnikom, jaz sem bil mladinski, on je bil članski in je bila ta prehod igralcev od spodaj na vzgor, ne, po treningu me kliče, da kak sem jaz uničil trening, zaradi tega, ker igralci niso imeli pojma, zdaj pač jaz sem ga samo vprašal, kaj je delo in on meni začne razlagati o neki zelo kompleksni dinamični tehniki ali pač tehniki, kakorkoli pač že, na kar ga jaz vprašam, kolikrat so že to člani delali. Ne? Pa pravi, ja pa sej prvic so se oni tudi matrali, ne? Veš, no, pač, ne? Ampak zdaj mi smo že pa sedmič, osmič, ampak zdaj so pa tvoje prišli, smo pa uničili trening. Ne? Kar je res, ne, zdaj, tudi, mi govorimo o igralnih oblikah ali govorimo, ne vem, o igralnih situacijah ali čemerkoli, nekaj, kar je nekdo že 5-krat, 6-krat, 10-krat, 20-krat ponovil, verjetno drugače reagira, ko nekdo šele, ko spoznava zadevo. Ne. Zdaj tega me zanima, kak igralski pa prehaja, ne, more pa se znajti potem v dveh svetovih. Ne, ne nista dva svetova. Zato smo mi poenotili model. Ne. To je prva stvar. Drugo pa tudi neke vsebine. Ja. Normalno je, da so višji nivom članski treningi, da so duveli močnejši, da je vse hitrejši, da ni časa tam se ostavljati s 3-4 dotiki, ker je bo zgubil duel, bo zgubil žoga, ti bo nekdo vzel. Ampak ni, mislim, tist fant, ki je sposoben nek nivo pri nas, ne vem, držati na treningu, nima težav z vajami, z igralnimi oblikami, zato ker pač pod neke podobne stvari počnemo tudi v mlajših selekcijah, ne? Seveda z drugimi mogoče prioritetami ali pa z drugimi podarki, ampak zato smo tudi še enkrat poenotili model in poenotili, kaj morajo igralci na nekem igralnem mestu obvladati, znati in kaj so njihove primarna, da rečemo mi, primarna služba. Ne? Če si branilec, pomeni primarna služba ti je, da znaš braniti, da te ne prebijajo ena na ena in tak naprej. To je primarna služba, potem pa govorimo o nadgradnji faze napada in tako. Vse je zelo enostavno, nogomet, pa zelo enostavne stvari, če, ne vem, imaš razčiščene zadeve, ne, zelo, ja. Zelo. Načeloma ja, ne, ampak je zelo, ja. Zelo, zelo je kompleksno, vedno se pač pojavlja, zato pač jaz ja. Sprašujem, ne. Isto tist, kar smo imela, ne vem, glede mladinske šole, neki pa se mi pogovarjamo, mi imamo, vsi imamo nek kurikulum, tako kot v šoli, ne, imamo, kaj bi ne otroka naučili v določeni starostni skupini, ne, ampak, veš kaj, pa letos jaz sem ugotovil, da jim manjka to, pa se več ukvarjamo z tekmovanjem, pa z rezultati, ko pa z mogoče nekim razvojem, no, ampak tako. Drug del, ki ga ti kadruješ, je potem verjetno tudi ves ta trenerski in ostal support tim, ki je zdaj, ravno sem videl, da se od vas si že omenil poslavila Eva Globokar, ko je bila tudi naša gostja, ne? Je treba to zdaj ponovno nadomestiti. Vsako leto verjetno tudi Dejan Grabič, ko ste vsi Dejani zdaj tu, ne? Zahteva kajega dodatnega gosta, mislim, dodatnega sodelavca, zato da bo še dvignil kvaliteto. Kak pa s tem menedžiraš ti? Mislim, vedno menedžiramo, pa ne vem, probam skupaj z nekim timom, ker meni je pomembno, da ok, lahko jaz dam nek predlog, lahko jaz rečem, ok, imamo tega, mislim, da je ta prav kandidat, ampak ne morem jaz zdaj nekoga dati v staf, ne, v članski štab, če ga, ne vem, na pamet govorim, ne sprejema glavni trener. Se pravi, ne gremo tukaj, ampak gremo vedno s kompromisom. Hvala Bogu, da nekdo hoče vedno boljši tim okrog sebe. Tudi razmišljamo zdaj v nekih dodatnih zadevah, ki mislimo, da imamo deficit. Ne? Govorimo o vračanju igralcev po poškodbah oziroma nekih rehabilitaciji in treningih, ki jih ne morejo izvajati na igrišču še, in nekih povezav do zdravnikov in takšne zadeve, ker fizioterapeut ima delo z unimi, ki imajo, ne vem, stvari, treneri se ukvarjajo in zdaj pa nekdo je pa poškodovan, rab pa poseben tretma, se pravi pa rab nekoga, ki ga bo zapeljal od začetka rehabilitacije do vrnitve na igrišče in
tukaj moramo korake naprej narediti. Ja, vedno poizkušam narediti tim, ki je kompatibilen, se pravi, ne da to vsi gledajo v isto smer, da so enaki ljudje po karakterju, to je bedarija, ampak da vemo, zakaj počnemo, da si znamo stvari povedati odkrito, da smo spoštljivi en do drugega, da vsak lahko pove svoje mnenje, ampak da ko se pa nekaj odločimo, zmenimo, pa vemo, gremo v to smer in to je to. Da ni nekih igrc v ozadju, da ne vem, ni nekega spodkopavanja in da vsak upravi svoj posel in da še enkrat smo spoštljivi en do drugega, tudi ko pride vroče glave, da jih ne zgubimo, da ko pridejo težki trenutki, da znamo se normalno in odkrito pogovoriti in najti rešitve, ne da, ne vem, s prstom kažemo, to je krivo, to je narobe, to si narobe naredil, to je un narobe naredil, to je brez veze, to je neproduktivno. Ja, kompatibilen kader, mogoče tudi včasih kakšnega neizkušenega, pa veš, da je pravi za v tim, je bolj pomembno, kot nekoga, ki ti pokvari tim in ti lahko naredi velik problem in razdor v timu, isto je pa v garderobi, v članski ekipi. Pokrati zdaj, se pravi, trenerji in ostal support, ki skrbi za člane. Pri članski ekipi? Ja. Se pravi, govorimo Dejan Grabič kot glavni, Aleš Ernol kot prvi pomočnik, Nik Salaj kot drugi pomočnik, Darren Šuštar kot kondicijski trener, Miha Obrez kot trener vratarjev, Enej Matizej, ki je pač končuje pripravništvo, ki je bil že prej na mesto Eve, spravo fizioterapeut, plus še ena Tim Klemenšek, ki pomaga izvaja terapije, spravo dva fizioterapeuta, ekonom, ki tudi sodeluje z ekipo vsak dan in pa še tehnični vodja ekipe, ki skrbi za svojo operativo. Mislim, da kar v redu kader. Video analitika, že razmišljate kaj? Ne, to žal počne Aleš Arnol. Žal. Mislim, žal. Še vodja mladinske šole. Poleg vsega dela še to počne, ampak ja, mislim, marsikaj je bilo fajn imeti, no, ampak zdaj pa si je pa treba postaviti prioritete, kaj je bolj pomembno, pa mogoče kaj je nujno, kaj pa se lahko še, bom rekel, spele znotraj nekih ostalih nalog. Znotraj tega nivoja, tekmovanja. Tako. Okej. Okay. Eno sekundo, kaj sem vmesi omenil glede teh euforij, ne? Dej, doskrat se pogovarjamo, da tudi ti naši športni direktori, tako kot sti, ne, so zelo navijaško usmerjeni. Ne? Klub vedno potrebuje nekoga, ki je takrat, ko je euforija, da zna malo umerjati in takrat, ko je tista agresija na drugi strani, ne, ko so vsi krivi in vse je katastrofa, da zna tudi umerjati, se pravi, da drži nek nivo. A si ti ta človek potem v klubu, ki takrat, ko ne vem, ko je Grabič cel vroč, pa ko se je izgubila tekma, pa ko bi tri igralce takoj nagnal, da ga umiriš, se ne verjamem, da je Graba tak, ampak vse ne rečemo, če se kdaj kaj tajega zgodi, ali pa ne, neki gravc, ali kar kol. Si ti ta filter, ki, ne vem, tako ko sem rekel, te uspone in padce v garderobi drži na nekem nivoju, da se pluje naprej normalno. Mislim, ok, to mogli zdaj vprašati druge. Dejstvo je, da prvo, Grabič absolutno ni takšen. Je pa res, da ok, jaz sem tudi navijač v prvi vrsti, velik navijač, ko je tekma, sem navijač, vedno pa gledam tekmo iz osebinske plati in nikoli nam pozabil prve sezone, ko smo, mislim, da 7 tekme zapored, nismo zmagali, ne? In vedno sem gledal, se pravi, vsebino, ok, kaj je bilo dobro, kaj smo naredili korak naprej iz prejšnje tekme, treninge, ok, kako funkcionira na treningu, sledijo, na treningu vse ok, sem rekel, sam mirno, še se spomnim Grabiča, sem takrat, tlej, sam mirno glavo, sam dejmo, slej, ko prejmo to brno. Slej, ko prej bomo začeli tudi zmagovati. To, če se spomnim, enkrat po eni tekmi, sem prišel v pisarno, vsi potrti, sem rekel, fantje, glave gor, gremo dalje, dejmo, ne vem, pogledati, kaj smo, kje smo, zakaj smo, kaj lahko mogoče spremenimo v danem trenutku, s kjer igralci so nam prej dali nek rezultat, mogoče, ne vem, pogledamo, spet se vrmo nekim koreninam. In smo takrat bili skupaj, se pravi, težko obdobje,
prva sezona v prvi ligi, pa mislim, da smo prebrodili fantastično, ker vsaka ekipa ima spone in padce. Zdaj sam vprašanje, koliko hitro priješ iz nekega padca. S tem, da me je celo nekdo klical, da sliša, da trenerja menam, ne, pa sem nekaj pojma nijem, o čem govoriš. Pa me že ponuja svojega. Provokacije. Pa me že ponuja svojega. Ampak to je bilo edinkrat v celi karieri, kar sem jaz kot športni direktor, kar je Grabič, glavni trener. Pa spet tudi, ko bom rekel, ko je, ne vem, je neka euforija, ko smo mi bom rekel, v nekem dobrem stanju, dobrih rezultatih, znamo, mislim, da vsi skupaj umirti. Ne? Ne, zgodila se na mene tekma, ne bom povedal, kjera, ki pač smo odigrali tak, ne najboljše, vsebinsko govorim, pa imeli celo šanso, da bi remizirali. Ne? Pa na konci jezen, ker nisi remiziral, ne, recimo, ampak popo, ker rečeš, čaki se, ok, zdaj, ja, super, če bi remiziral, ne moreš igralcem, zdaj jih malo, bom rekel, malo pritisnem, pa reči, lejte, to pa to ni dvorejo, to moramo nadgraditi in moramo delati to, kar mi hočemo. Ne? Zdaj, ko smo mi zgubili tekmo, pa imaš neke vzvode, pa ne zdaj, da bom, ne vem, ampak imaš dejansko vzvode, da vidiš, lejte, to, zato smo tekmo zgubili, z golom razlike, če bi pa to naredili, pa bili boljši v teh stvarih, ki so naša osnova, bi pa lahko tekmo zmagali. In kakorkoli se čudno sliši, pa je ne fajn zgubiti, včasih je fajn, da zgubiš, da imaš nek vzvod, da lahko, bom rekel, se za nekaj primeš. Neko, ko igralci zmagujejo, mi spet iščemo dobre stvari in pomankljivosti, ki jih moramo nagraditi. Vedno je analiza, vedno izhajamo iz modela, vedno izhajamo pokažemo neko, tisto, kar hočemo, dobre stvari in tudi, kje imamo še rezerve. Ne? Ker tudi, ko zmaguješ, ko je dobro, moraš vedno iskati, kje lahko še nagradimo, kje smo, mogoče še, ne vem, imamo še možnost za napredek te stvari, je pa na koncu dejstvo, da vse je kvaliteta potem individualna, nekdo ti odloči tekmo, nekdo ti jo ne. Nogomet je res so nijanse, je pa res, da ok, moraš pa imeti poštimane stvari, moraš tudi zadeve, vedeti, kaj hočeš, na kakšen način, pol je to bistveno lažje. Lahko pa kakšno tekmo sigurno odloči nekdo, ki je dodana vrednost. Kdo je pa tist, ko je tvoj kritik, rečemo, v klubu noter? Pa dobro, kritik, kaj pa jaz vem kritik? Sej kritike so plus pa minus. Mislim, kritik. Jaz mislim, da smo en drugmu kritiki, ne? Ker moramo biti, ker končni fazi, ne vem, tako sem jaz lahko, bom rekel, ne vem, in Arnolu, in vsem, pa Grabiču, bom rekel, in pozitivni, in negativni kritik, če imam prave, pa rekel, konstruktivne argumente, ne? Ne da kar odlihamo, to je vse slabo, pa ne povem, kaj je to slabo, pa kaj ni vredno, ne? Moš povedati, kje, mislim, vsebinsko, kaj ni ok, ne da kar klobasaš, kaj ni vredno. Tako so oni moji, mislim, tako so oni meni kritiki, ne? Ker tudi jaz, marskej sem zgrešil, marskej sem mogoče včasih narobe narejal, trudim se, da sem pošten, prvi vrsti, da sem odkrit. Jaz tudi vsem povem vse, tudi ko se karkoli dogaja in z igravci in z agenti. Nijam iskrivalnice klubu, ker jaz ocenjujem, da čisti odnosi, da vsi vse vejo, tudi da vejo, koliko je odškodnina za igravca bila, v kakšnih zadevah sem se pogovarjal. Normalno je, da jaz to ne povem v nekim začetni zadevi, ker to ne namenoma la gre ven, nekdo nekomu pove, ker mislim, da mu zaupa, on pove sosedu ali pa ženi, pa je to že prehiter ven. Potem pa vse, jaz povem vse, jaz čist nič skrivam, ker jaz mislim, da bolj ko si odkrit, bolj ko so karte čiste, lažji delaš, bolj si produktiven in večje zaupanje imaš. Pa ne pomeni to, da vsi gledamo enako. A ti meniš, da bi mogel športni direktor biti tudi med trenersko izobrazbo, ali ne? Absolutno. Absolutno. Brez tega jaz mislim, da ne možeš biti športni direktor. Zakaj? To je moje mnenje. Ne. Mislim, zakaj? Kak je ta argument zdaj, tak glavni? Zelo preprost argument. Lahko si ti dobro menedžer, lahko dobro menedžeriraš stvari. Dejstvo pa je, da ne poznaš vsebine do takšne mere, koliko bi mogel poznati. Če ni šel čez neke zadeve, če nisi
narejal nekih trenerskih izobrazb, ne razumeš nogometa, ne vem, kako seš ti s trenerjem pogovarjal zdaj o sebini. On obvlada stvari, je mojster v tem delu ali pa, ne vem, dober trener, ti pa nimaš pojma, kaj se dogaja na igrišču, on ti neke stvari razlaga, ti ne veš, kaj ti razlaga, kaj hoče, ne vem, kako ga boš ti ocenjeval, mislim, kaj je zdaj merilo njegovega dela, kako boš ti ocenil, kaj je zdaj, a je on dober trener, a je on slab trener. Ker vedno ni rezultat merilo. Da imamo pol v Sloveniji, mal ni problema s tem, ker, kolikor jaz vem, ni velik športnih direktorjev, ki imajo to izobrazbo. Pa kaj vem, imamo problem ali ne, jaz mislim, da bo to mogla itak verjetno UEFA regulirati z licenciranjem ali pa in posledično tudi NZS. Jaz mislim, da bo tudi smiselno imeti dodatne izobraževanje za športne direktorje, ker ta posel bo vedno težji, kakor vidim. Še enkrat pa jaz mislim, da absolutno brez znanja trenerskega ali pa vsaj nekaj izkušenj kot trener in ne moreš biti športni direktor in ocenjevati zdaj delo ljudi v klubu, ki se ukvarjajo z trenerstvom. Da je tudi zaradi tega prehiter prehaja do določenih menjav na pozicijih trenerjev. Ker mi kar tako imamo trend, da zamenjamo vsaj 10-krat trenerjev v prvi ligi. Ne? A izpadeta samo dva, ne? Ali pa večinoma eden, ker se ta druga liga vse en mal borba, pa imamo mogoče mal prednost. Zdaj bomo videli, kaj se bo leto zgodilo. No? Lani sta bila dva ven, pa dva noter. Ne, ne lažem, lani je samo eden, zato ker je... Sam eden, ja. Pred lani je bilo dva ven. Pa pred dva lani noter. Pa pred lani. Ja, tako da bomo videli, kaj bo letos, no, ampak vse en je po moje tudi mal preveč teh samih menjav pa vsega tega. A je zdaj... Bravo, že kljub temu vse, da je verjetno najmlajši klub v tem trenutku, zagotovo v prvi ligi, že nared, da začne razmišljati tudi v Evropi? Mislim, to vsekakor je nek cilj, ki... Govorim zdaj vsebinsko, se pravi, imate vi vsebino, imaš gosta. V redu, hvala lepa. Mislim, cilji mora biti, postavljati si moraš više cilje, ker drugače pol naenkrat nima več smisla, ker pol nisi tekmovalen. Normalno je, da si moraš postavljati realne cilje, se pravi primeljive cilje in moraš vedeti, znati oceniti, kaj so realni cilji pred vsako sezono. Mi smo vedeli v tej sezoni, da smo lahko kandidat za Evropo, da lahko prsmrdimo blizu, če bomo pa speljali sezono tako smo jo v končni fazi, jaz mislim, da je odlična sezona za nami. Dejstvo je, da če ne bi nam uspeli dobiti nekoga še, ki bi mogoče dal kakšen gol več, ne? Ker kakšen gol igralec, da bi bili še bližje, ampak tudi s temi, ki so bili, jaz sem zadovoljen bil zelo in nijem kje komarkoli, karkoli očitati. Je pa vedno težko, ker, tako sem prej povedal, mi imamo cilj biti samo zadosten, seveda, ko nekdo je nared, pa prije ponudba za višji nivo, mi to hiter pa z veseljem realiziramo. V končni fazi smo mi zgubili od lanske sezone 6 prvotimcev, ki so bili nosilci igre in marsikdo nas je pred sezono, ne vem, kdo je, kjer je mediji narejal neko lestvico pa število točk, ki je bo kdo, ne? In smo mi in Koper absolutno presegli pričakovanje nekih napovedi pred sezono. Ampak smo verjeli zato, ker smo pač nadomestili te fante z novimi, z takimi tipi, ki so sodili v naše razmišljenje, naš model igre. Je pa res, da so fanti delovali celo sezono na maksimalnih obratih, na limitih in sem vesel in še enkrat jim čestitam in kapo dol. Zelo veliko je odvisno, ali bomo mi šli v tej smeri, kaj bo s poletnim prestopnim rokom. Ni skrivnost, želimo si dodati 2 do 3 igralce z dodano vrednostjo, ki bi prinesli neke stvari in da obdržimo jedro, govorim 90% ekipe, kar zaenkrat kaže, da bo temu tako.
Potem je to, mislim, absolutno tudi možno in moramo imeti nekoč cilj, da pa, bom rekel, resno posežemo tudi po Evropi, seveda pa ne, da zgubimo glavo in da začnemo zapravljati in razmetavati z denarjem, ki ga ni, ki ga je težko zaslužiti, kar tudi ni garancija. Ne? Če jaz zdaj, ne vem, nekdo prije pa reče, milijon imaš za okrepitve, ampak moraš biti v Evropi. Ni garancije, mislim. Ker je enostavno včasih boljši po neki poti, po pravi razvojni poti, pa včasih mal gasa dati, pa mogoče dve, tri prave odločitve, ali pa se ti mal posreči, pa si lahko bližje. Zdaj to s temi vsako leto malo bolj, da se dobiva na samozavesti, pa na tem, da si prepričan v to, da sodiš sem, da si zaslužiš biti tu in še mogoče nekaj zraven. Se ti je zdel, da ta, ne vem, na začetku, da je preveč spoštovanja mogoče do nasprotnikov, sploh s tistimi, ki že so osvajali prvenstva, pa pokale, pa igrali Evropo, pa tako? Ne bi rekel. Mislim, da nismo imeli prav nobenega spoštovanja do nobenega kluba, da največji piki so nam bili, največji klubi v Sloveniji. Končni fazi smo tudi marsikega trenerja zamenali, bom rekel čist ne direktno, ampak po nekih naših zmagah se začeli nekaj odvijati, ampak to je bila pač neka pika, ne, in nekaj smo ga mi zamenjali, kakorkoli. Mislim, da smo bili kar dovolj samozavestni vedno. Dejstvo je, da pač je bila prva sezona neka krstna, ko tipaš teren, ne veš, ne, kako bo zgljalo, da potem narediš neke dobre kadrovske zadeve v zimskem prestopnem roku in z lahkoto obstaneš v ligi. Da je bila druga sezona mogoče najtežja, da je bila ta neka, bom rekel, spet korak naprej. Predvsem pa jaz gledam na stvari, da mi moramo dati ogromno slovenskemu nogometu, to je naša prva primarni cilj, da dajamo, jaz mislim, da dost, ker v končni fazi je 90% igralcev slovenskih, da smo najmlajša ekipa v ligi, da smo bili, ne vem, 11. Najmlajša v ne vem kolikih ligah v Evropi, in da v končni fazi imamo dva fanta, ki sta šla skozi našo šolo, en fant čisto od U8, to je David Brekalo, ki je zdaj v reprezentanci, Igor Vekić, ki je od kadetov pri nas tudi, pa jaz bi omenil še Vanjo Drkušiča, ki uspešno igra v ruski ligi, ki bo verjetno tudi kmalo potrkal na vrata reprezentance, in tukaj so še neki fanti, ki so v tujini. To je meni tisto zadovoljstvo, no, ko vidim, da pa smo nekaj vsem naredili, pa da te fantje in tudi dobivamo do okolja potrditve, ker se mi zdi, da moje mnenje je, da je preveč tujcev v slovenski ligi. Absolutno, in mislim, da bi zveza mogla razmišljati tudi o nekih, bom rekel, ne regulativah za tujce, ampak da nagrajuješ tiste, ki imajo dejansko bolj slovenske ekipe ali pa v čim večjem številu slovenske ekipe, pa spet nič nijem proti nobenemu, tudi mi moramo včasih pogledati preko meje, ker enostavno ne dobimo igralca, ki bi si ga ne želeli domačega fanta, ampak ne vem, procentualno je preveč tujca v slovenski ligi. To je moje mnenje. Okay. Midva počas bomo tekmo odigrala, tako da bi pa šel naprej eno drugo zadevo, se pravim, mi dva lahko, glede na to, da se poznama, lahko hiter se zaplezama, pa smo predolga. Ob vsem tem, kar smo se zdaj pogovarjala, da so nekje tvoje domene, od mladinske šole, do članov, do komunikacije, do novi igravci, vsega tega, znotraj tega imate v klubu en velik projekt, ki zrle prihaja v junijo, ne? To bo ta festival nogometa vašega v Ljubljani. Boš ga kena povedal? Ja, naš tradicionalni turnir Ljubljana Open. Prite pogledati, kak zgleda, kake imate letoske ekipe. Pa lušne ekipe. Imamo 4 slovenske ekipe, se pravi Maribor, Olimpija, mi in Mura. Imamo Dinamo, imamo Rijeko, imamo Udineze
in mislim, da Avstrija je Dunaj. Ja. Ne. Enega Avstrijca, čakaj. Kaj smo pa najdu. Neč kud ga, bomo pobrskali malo. Avstrija. Mislim, da Avstrija je celovca, ja. Tako. Ok. Letos traja koliko dni? Tri? Ne, en dan. A en dan imate. A niste imeli, prej ste imeli pa več dnevnega, ne? Ja, to je bil nek naš orang za logaj, takrat smo se lotili tega. Mislim, da že, če se ne motim, drugo sezono, tretjo, ne, točno mislim, da kar drugo že. Ko je Darko Klarič rekel, da mi pa en turnir orang naredili za U12. In takrat smo orang projekt naredili in imeli trodnevni turnir, skakaj to je bilo prvi vrsti finančni zalogaj, neverjeten in organizacijski zalogaj in vladem, mi smo bili po sezoni pol še to mrtvi. Mislim, to je bilo res neverjetno in v nekem trenutku smo pač jaz rekel, da ne vidim več smisla v takšni organizaciji trodnevni turnir, ker izplen v končni fazi ni bil velik, pa ne govorimo o finančnem, ampak o nekih drugih stvarih. Mi smo enostavno šli na enodnevni turnir. Je pa res, da sem se kar dosti umaknil iz tega turnira, ker enostavno ne zmorem več. Še vedno sem kontakt. Še vedno imaš v kogar, ne, da veš. Še vedno sem kontakt, da povabim ekipe, da sem jaz tisti prvi, ki komuniciram za klubi, da jih povabim, da pridejo, potem pa prepustim mojim super sodelavcem, ki to vladajo. In sem popolnoma mirni in popolnoma zaupam, tako da v bistvu lahko brez mene komod spelejo. Pa kdaj se začne pripravljati en tak turnir? Včas smo začeli, ko je bil trodnevni, takoj septembra. Ko je bilo konc. Ali pa avgusta. Ja, takoj. Ker, mislim, in iskati stvari in mi so vse živo in ekipe. Zdaj pa tak, no, nekje decembra, začnemo decembr, januar, ekipe povabljati, pa vse ostalo zadevo. Je pa res, da imamo že toliko tečeno, zdaj pa ta enodnevni turnir, tudi te tuje ekipe točno vejo, kaj pričakujejo, kaj mi od njih. Tudi ekipa, ki dela na turniru, igra na ekipa, skratka. Je bistveno lažje na enodnevni turnir zorganizirati, ko pa včasih, ko smo imeli tri dni. Se da to kje tudi pogledati. Tisko ne more priti na te... Bo, jaz prenosi bojo v živo, zdaj verjetno na Facebooku, na naši Facebook strani, mogoče kje drugje, bomo videli, kaj nam bo uspel leto zagotoviti, na kakšen način live streame. Vedno imamo live streame, tako da ja, najboljš pa celo, če se z veseljem, če prije kdorkoli v živo pogledati, mislim, da so tekme res zanimive. V končni fazi U14 že igra lep, res nogomet. In jaz prav uživam na teh tekmah. Moram reči, da vsako leto se mi zdi in potem je zanimivo, ko gleda za nazaj. Ne? Recimo, pri nas je igral na turnirju Brekalo iz Dinama, ki se je prodal. Ne? Pa še marsikjer igralec, ki je zdaj znan že ali pa igra Hrvaško ligo. Bila je tudi situacija, ko je bil pri nas igralec, mislim, na dve sezoni nazaj, Ante Vrličak, ki je bil od Hajduka igralec, je rekel, jaz sem pa tle že igral, jaz bilem, da si ti tle igral. Kot mulc na turnirju U12. Tako da marsikjera generacija je že skočila, začeli smo z generacijo 96, pol vemo, da je bilo kar neki fant od tle. Pa mislim, da takrat, zdaj, ko sem omenil Brekala, še gol zabil v finalu za Dinamo in takrat so pol zmagali. Zdaj pa je pač že kar znan igralec v tujini. Take zanimive zgodbe se pišejo. No? Mm-hmm. Ampak ob organizaciji enega turnirja se pa redno moraš poskrbeti za organizacijo vseh priprav, obiskov drugih turnirjev, gostovanj na tekme, koliko imate to zorganizirano? Koliko si ti noter v pet, pa koliko to drugi skrbijo za te stvari? To pa nisem, skoraj nač. Mislim, ok, nekatere stvari se še jaz upletem, ne vem, govorim o pripravah članov, o nekih pripravah mlajših, o
kakšnih prijateljskih tekmah se dogovarjam jaz in za člane in mogoče za kakšne mlajše, če treba, z nekimi klubi. Kar se pa ostalega dela tiče, pa naš fantastičen sekretar, jaz smo pravi Mravljica, Rok Cizel, ki pač skrbi za vse te stvari, z drugimi sodelavci, s trenerji, ki poskrbijo za to, ampak on je tisti glavni operativc, ki poskrbi za vse, zorganizira. Kar se pa tiče same organizacije, čisto operative pri članih, pa za to skrbi Jan Bošnjen kot team manager, se pravi, ne, daj avtobus, daj to, kje mu jedli, daj mu jedli, kam mu jedli, vse te bom rekel, podrobnosti in funkcioniramo, ko igra na ekipa. Ni mi pa nikoli težko, če mi kdo reče, lahko ti v klub pokličeš, lahko ti to zrihtaš, lahko to preveriš. To pa pač nikoli mi ni izpod časti, pa če moram imeti, ne vem, za U10 vprašati, če lahko igramo z Dinamom, z Šturmom, z Udinezem. To je pač, jaz gledam to kot timsko delo in hvala Bogu. Da ti še lahko kdo še tu zraven malo časa ukrade, da še kaj zraven. Ma ni problem, če imam čas, veselim. Ok. Jaz bi te zdaj v teh naših podaljških vprašal, kako se vi pripravljate kaj na spremembo teh mlajših selekcij, govorim predvsem spremembo lige. U19, samostojna, U15, 17, skupna, se že kaj pogovarjate, kaj razmišljate, računate, da bojo kakšni posebni pretresi? Mislim, pretresi ne. Jaz sem vesel, da gre v tej smeri, tudi igralni čas se bo podaljšal, ne vem, če veš, že 100 sezono pri kadetih na 90 minut in pri dečkih na 2x40, se pravi na 80, da gremo pač v smeri večine Evrope. Mislim, pretresov jaz ne pričakujem, men je to kot prvoligašu vsekakor dobrodošlo, zato ker bomo lahko še nekatere fante, ki bojo vhodni člani, pa mogoče še ne bojo dobili dovolj minutaža, pa bojo rabili, ne vem, še mladinsko ligo, lahko odigrali še neke minute tam. Se pravi, ne bo treba iskati neke posoje v drugi ligi, govorim zdaj za 2, 3 mogoče igralce, takšne, ki se izplača na ta način med v klubu, ki se splača, mogoče nekdo bo rabil drugo ligo, da smo se nejasni, pa bo mogel iti drugo ligo na posojo, nekdo bo že dovolj igral gor v članih. Predvsem pa se mi zdi, da bolj sodi skupaj, jaz sem čist mnenja 15 pa 17, ker to je res velika razlika med mladinskim nogometom pa kadeti in U15. Normalno je, da bojo verjetno pretresi po celi Sloveniji, ker ko bo enkrat jasno, kakšen bo ključ, na kakšen način se bojo lige formirale in kdo bo tam, kdo ne bo tam. Tako da bo kar, po moje, kar zanimivo. Ampak ja, dejstvo je, da pa če imaš ti neki postavljene stvari, da imaš U15 postavljeno, da imaš kadete postavljene, da imaš mladince postavljene, pol ne bi smeli biti nobenih težav. Bo pa še bolj tekmovalno ratala zadeva, mislim, da v prvih ligah, kako je bilo zdaj. Sem pa vesel, ker sem tudi sodeloval v teh stvareh, v pogovorih pa v nekih začetnih, da bo pa na nivoju NZS še druga liga toliko močnejša, vzhod in zahod in U15, tako da v bistvu res ne ožamo klubov, ki bojo delovali na nivoju NZS, ampak da imamo še vedno neko širino. Je pa res, da vedno pa pač čisto vsem, pa vse ni pogodu, bo pa pač čas pokazal, pa analize bo treba narediti, kaj bo to prineslo, ampak jaz sem optimist, jaz mislim, da lahko veliko dobrega. Zdaj pa, pustimo se presenetiti. Bomo videli. Bomo videli. Bomo videli, kako bo to na ono širino od spodi. Jaz sem samo izjavil enkrat, ne, zanima me, kaj bo to pomenilo, ker zdaj se bo začelo verjetno že U13 precej selekcionirati. Tudi jaz sem deloval v pač teh prvoligaških klubih, pa vem, da smo vedno imeli vsaj kako sezono prej radi igralca v klubu, da se on privadi režima, načina, več količine treningov in vsega tega. Tako da mene malo ta del me mogoče, ta baza malo skrbi mogoče, ampak bomo videli, se pravim, to je verjetno spet ena zelo široka diskusija. Ja, če te lahko samo malo mogoče dopolnim, moja ideja je bila, da bi imeli malo širšo in prvo ligo, kadete pa U15, se pravi, govorimo o 16 klubih, pa govorimo
govorimo tudi o drugi ligi, mogoče malo širše, vsaj v nekih prvih dveh, treh sezonah, da vidiš, kam prstavcu moli. Je pa dejstvo, da bo pa treba spodaj, bom rekel, na nivoju MNZ združevati. MNZ je, ok, MNZ Ljubljana ni težava, MNZ Maribor ni težava. Lige združevati, zato da bojo pač neke lige tudi solidno popolnjene, da bo številčno ok, da bo tudi neka kvaliteta postala. In je pa po mojem mnenju lažje, bo nek klub iz MNZ napredval v drugo slovensko ligo U15-17 ko z mladinci, ker mislim, da največji osip je pol pri teh mladincih na nivoju MNZ. U15, U17 pa se še da, bom rekel, zbrati skupaj pa iti gor v drugo ligo in bo nek motiv mogoče za te klube, ki delujejo na nivoju MNZ. Jaz to tako glijam. No, ne smemo pa nikoli, jaz se strinjam, pozabiti na širino, na male sredine, ker to ne smemo zgubiti, ker to je osnova in podlaga za ves nogomet v Sloveniji. In če, ne vem, enega zgubimo, ni vredno. Če en klub zgubimo, mislim, da nismo na pravi poti. Zdaj, ravno to malo v provokacijo, ne, ko gledam, mlajši dečki MNZ Celje, imamo, ne vem, 25, ne, imamo več, lažem, imamo 30 ekip ali pa 35 starejši dečki, se pravi, imamo že dve lige, jih je še samo 20, kadetska liga je pa 7 ekip bilo leto srečno v MNZ Celju, ne. In zato sem komentiral, ne, me upam, da se ne bo potem ta zadeva še znižala na U15, ne, da bomo še tu v primankljajo te baze, ne, ker tu je veliko otrok, ki še niso definirani, še ne vemo, kam, v kaj se bojo razvili in kaj bojo dosegli. No. Ampak to, je, to te povabim enkrat na diskusijo. Ne. Čez pol leta še s kakim vodjem šole. Pa super. Ne, ker tudi recimo jaz, če samo lahko eno stvar dodam, jaz tudi mislim, da mi nismo klub, ki bi imel široko ali pa bazo ali pa ne vem, število igralcev po selekcijah, ker jaz nisem zagovornik tega. Jaz pravim, v Ljubljani je tok in tok klubov, imamo rajš, ne vem, 20 fantov, 18 fantov, na pamet govorim U9, U10, pa ne fanti ostali bojo po drugih klubih. Ne, da imam jaz 50, ne, ker v končni fazi niti nimam pogojev, niti nimam igriž, da bi lahko vse to imel, pa po drugi strani jemljem ostalim klubom, ki od tega od te baze živijo in klub živi od baze in mogoče bo pa nekdo, dva, trije, nekje, ne vem, vzcvetel, ki pri meni ne bi. In tle bi mogo biti nek tudi fair play, no, da večji klubi niso nabiralniški, pa imajo, ne vem, od toliko in toliko igralcev, no, da smo solidarni in da si pomagamo predvsem pri teh mlajših selekcijah, no, ker če ne bo, baza ne smemo zgubiti, absolutno ne. Ja, no, sej, ravno pravim to, bo verjetno večna diskusija na eni strani, na drugi strani pa je vedno to. Ne? Tudi vsi mi, ko če gledaš iz sebe, imamo željo biti v čim boljši sredini, čim bolj resni sredini. Ne? Kar je pa spet druga zadeva, ne? Da verjetno bi bilo dober razmišljati, kako tem manjšim klubom pomagati, da bojo bolj resne sredine postale. Ne? Absolutno. In z vsebinami in z kvalitetnimi trenerji in z delom in z vsem ostalim. Pač ena od teh večnih. Fajn istočnica in fajn tema, mogoče za kakšno drugo da. bomo probali še v kakšni drugi. Dej, za finish, sam tako, reč mi, imaš kajega igralca, ki ti je pobegnil, pa si bil prepričan, da ga že imaš? Ali pa kajega tajega, ko si je bil na sladko, ne, ko je že en govoril, da je njegov, pa je potem ti si vedel od zadi, da že podpisuješ. Seveda. To je in eno in drugo. Grenka izkušnja, da boje, kjer igralce. In eno in drugo, ja, mislim. Zdaj nam omenijo igralca, ne bom omenijo, kdo je to bil. Ampak ja, mislim, dogajalo se je marsikaj, bili smo zmenjeni vse, igralec pride v klub, ne, jaz bom tukaj, pogoje se zmenjamo, roko damo, potem kličeš, ok, se dobimo, podpišemo, naredimo vse stvari, registracija, vse, kar je treba. Ja, je bolan, čez en teden, un, tre, četrt, ok, bolan ni problem, v redu.
pa pa sam zveš, da pa če podpisal nekje druge, stavno. Mislim, jaz sem človek, ko dam roko, isto, kot da bi neki podpisal pogodbo, karkoli, za mene je to zgodba končana. Žal je, ne vem, pa se hvala Bogu, in ni to tok tega, da bi lahko zdaj rekel, da se mi to non-stop dogaja, ampak želim biti korekten, če ne vem, se jaz nekom pogovarjam, rečeš lej, ok, ja, se pogovarjamo, se zmenimo, si damo roko, za mene je to končano. Če veš, da se ne bomo zmenili, reč mi, lej, me ne zanima, oprosti, lej, imam tam boljšo ponudbo, a pa ne vem, tam se boš počutil, super, lej, ne zamerim, sam ne mi časa krasti. To je najhujiš. Ne zbolet. Ja, ne zbolet, ne. Dobro, bila je tudi ena saga, zag saga po zimi, 4 mesece se je vlekla, ti bom enkrat v kavi povedal. Ampak ja, bilo je pa tudi, ne vem, lepa izkušnja s fantom, ki je šel od nas naprej, ki je bil mogoče res neka lepa zgodba, ki smo se zelo hitro zmenili. Vsi drugi so ga vabili na pogovore, hodili so na pogovore iz spoštovanja. Jaz sem sicer malo takrat se malo strašil, da to zdaj bo pač se vse nekaj zgodil, ne? Pa so mi oče zagotovil, ne, ne skrbi, mi smo pošteni, smo dali roko, podpisali vse dokumentacijo, mi gremo iz spoštovanja, potem bomo vse obvestili, da ne, in točno tako je bilo, se pravi, labi pa šel kamorkoli, ker govorimo o fantu, ki je prišel v kadete in ni bilo nebenih pogodb, niti nič, ampak šlo je za podpis dokumentacije za registracijo in šlo je za korekten dogovor. Tako da ja, jaz sem pač pol, sicer sem malo tresel, po drugi strani sem se malo smejal, ker so se govorili okoli, da pa bohnim šel, ampak ja, to so stali neke zgodbe, ki so takšne in drugačne, sladke in grenke. Drugače ne gre. Kdo je tvoj velikan v tem nogometu? Ali pa lahko, kateri so tvoji velikani? Misliš kot klub, kot ljudje? Kot ljudje. Od koga si se ti učil? Ali kot takrat, ko si bil trener, da te je impresioniral? Ne? Ali potem zdaj kot v nove vlogi športni direktor? Ali pa generalno na življenjski poti? Mar zdo me je, bom rekel, fasciniral ali pa mi dal neke istočnice, v katerih pač človek razmišlja in poizkuša neke poteze vleči. V prvi vrsti tukaj pa, da je kakorkoli se bo čudno slišalo, Lance Armstrong zagotovo mi je dal ogromno stvari, ki sem jih bral, bom rekel, in pozitivnih in na koncu tudi negativnih, z pač razkritjem celotne njegove kariere. Ampak govorimo o nekih zadevah, ki jih je prestal kot tekmovalci in njegova bolezen. Zelo blizu mi je bil Harry Redknapp, ki je bil dolga leta, ne vem, moj nek prvi trener, ki sem ga dosti podrobno spremljal. Pep Guardiola mi je zelo blizu. Kakorkoli mi je bilo zelo težko, da šel iz Barcelone, pa ga skozi spremljam in sem vesel, da je letos prvak, seveda, z Manchester Cityjem. A, si se stresil, ha? 15 minut pred koncem. Mislim, kar neki ljudi, govorimo tudi o dolgoletnem menedžerju Manchester Uniteda, gospodom Sir Alex Fergusonom, ki mislim, da je spisal fantastično zgodbo. Bi koga od Slovencev izpostavil? Zagotovo Zlatka Zahoviča. Absolutno. Mislim, da sva sicer kratek čas sodelovala, mislim, bila v nekih pogovorih in nekih sodelovanjih, da pa mi je dal ogromno stvari za razmišljati, vedno, ko ima intervju, dost stvari, ki jih pove, imajo smisel in imajo težo, in jaz ga cenim absolutno in ga pogrešam v slovenskem nogometu. Mislim, da ga še marsikdo. Moram reči, da tudi gospod Darko Milanič zelo odprt bil, ko je bil v Mariboru, ko smo v bistvu bili nasprotniki. In da ne bi našteval, imamo fantastično odnose tudi z Dujetom Kosičem in tak naprej.
To so ljudje, ki so mi blizu, ki nimajo težav deliti neke izkušnje, znanje. Verjetno pa še kakšno novo, moram še kakšno področje raziskati. Neznano, mogoče za mene. Ja, lej, vedno se še kdo kaj najde. Ne? Ja, povej mi, kjerih je tvojih v tej dolgotrajni karieri, ampak vsem, kde ima se osredotočiti na prvo moštvo, prvo ekipo, tvojih najboljših 11, ki je igralo za Bravo? Za člansko ekipo govorijo. Ok. Mislim, da bova sestavila. No. Da bova. Kjer sistem igrama? ni važno. Da vemo, koliko imamo branilce, veš. Ja, branilce bo rekla, ne, mogoče 5, mogoče 4, mislim. Ne, zagotovo sta tukaj David Brekalo pa Vanja Drkoši, po mojem mnenju, centralna branilca, ki sta tudi v končni fazi naredila korak naprej. Kdo je na golo? Pa ja, ok, tle imamo kar veliko izbire, tle bo malo težje, ker imamo in Igorja Vekiča, imamo Domna Grila, imamo zdaj fante, ki prihajajo, ampak dajmo reči, da sta oba dva, ker v končni fazi se nekaj časa... Rabiš dva, ne, za sezono. Tudi delila, tako. Zdaj pa gremo dalje. Napadalci, gremo reči, čista devetka. Okay. Roko Baturina, pa dajmo reči, na eno stran bomo postavili, če zdaj govorimo napadalce, Mustafa Nukiča, na drugi stran, recimo, Miljana Tučiča. Potem bomo dali na desetko Martina Kramariča. Pa na vezistih, jaz bi spostavil Luka Žinka, zagotovo. Končni fazi Andraža Kjerma, ki se je pač pri nas mogoče prelevil iz nekega krila v naveznega in ne pozabljamo pač teh mladih. Desni bočni mest rekel Žan Trontel, kakorkoli je pri nas od 12. leta. Za levega bočnega bom pa že malo težav, ker dolg časa smo s Kurtovičem to pozicijo poizkušali oziroma jo igral, potem pa smo ga zdaj prelevili v vezista, pa mislim, da se je odlično znajdel, tako da njega še ne moram postaviti v idealno enajsterico, ampak ne vem, mogoče ga pa bi, no, dajmo ga, ker je naš fan. Na levega beka. Na levega beka, recimo. Hiter si bil. Nimaš težav, vidim, da s tem, da imaš razčiščeno. Ok, povej mi še čist za na konc tist, kar vedno vprašam. Sporočilo za starše, za mlade igralce, za ostale akterje v nogometu. Pa bom zelo preprost, pa mogoče, ne vem, obrabljen ali pa kup ali pa ne. Res toplo priporočam vsem, da se osredotočajo na delo, da razmišljajo zgolj in samo o delu v igrišču, da mogoče ne nasedajo nekim praznim zgodbicam, obljubam, ampak da prepoznajo neke sredine, ki pa imajo neke resne namene, predvsem pa še enkrat igrišče in delo in odrekanje. Brez tega ni nič. Ker v končni fazi tist, ko gara in ko dela iz dneva v dan več in se v temu podreja, tist bo na koncu uspel. In to je edino, jaz mislim, da edino vodilo vseh, ki mislijo resno igrati, ali pa se ukvarjati z nogometom, vse ostalo je, so neke bližnjice, ki na koncu ne prinesejo popolnoma nič. V glavnem, le, mi dva smo že... Res, v zadnjih minutah podaljška, jaz bi se ti vsem tu zahvalil za tvoj čas, glede na to, da imaš kovčke spakirane, pa tam, da greš lahko na počitnice. Predvsem želim, da uspešno skadrujete zdaj to poletje, da se dobro pripravite. Vem, da zate to največ dela je ravno zdaj, ne? V tehle pripravljalnem obdobju, potem, ko se sezona začne, pa ko se že vse uteče, čeprav tam še tudi imate neki odprtih dni za kakje prestope, ampak glavni del boste zdaj delali še do priprav tele 3 tedne. Ne? Potem pa
ustaljeno naprej. Tako da srečno v novo sezono, srečno z U15, pa hvala, da si vzel tale čas, da malo podeliš, kaj se dogaja v vašem klubu, pa kaj eno delo enega tajgale funkcionarja, ko po moje mislijo ljudje, da več ali manj hodi malo tekme gledati in to je to. Reče, ta je dober, pa ta je slab. Ja, hvala tudi tepno, meni je bilo veselje. Hvala za vse lepe želje, pa z veseljem, kadarkoli še, če boš ocenil, da sem bil dober, pa pravi sogovornik, pa bom pravi sogovornik. Jaz mislim, da si ti zelo pravi sogovornik in na izkušnje, in na dostopnost informacij, ki jo imaš, vedno si tu nekje v tej coni, kjer se nekaj dogaja, spreminja, pripravlja, tako da. Ravno zaradi tega, pa, ker imaš tudi močno svoje mnenje, zato tudi sem rekel, ne, menim, da bo potrebno malo prediskutirati, da vidimo pol po enem desetem krogu, kaj se bo dogajalo, kaj v spremembah mladinskih selekcij tudi, pa koliko bo to potem vplivalo na ta naš članski nogomet, da damo te A reprezentante, za katere pač vsi nekako si želimo, da jih imamo kvalitetno reprezentanco, ker potem lahko imamo tudi kvalitetno ligo, mislim, pa kvalitetno prodajo, ne, za naprej. Absolutno. Ok. Oba še samo odpiskama, takole. Odpiskali smo konec današnje epizode podcasta iz Centra Gol. Z vami sem bil Igor Fenko in celotna ekipa oddaje iz Centra Gol, ki se vam zahvaljuje za čas, ki ga preživljate v naši družbi. Upamo, da uživate v pogovorih in spoznavate nogomet ne le v zmagah in porazih. Vabim vas k poslušanju vseh oddaj, ki so dostopne na Spotify, Deezerju, Google Castu, Apple Podcastu, TuneInu, YouTubeu in še kje. Še enkrat pišite, komentirajte. Pobrskajte tudi na naši spletni strani www.centraogol.com. Če se vam oddaje všeč, vas vabimo, da nas sledite, všečkate Instagram, Facebook. Zagotovo pa še enkrat komentirajte, sodelujte, razvijajmo debato, tako da še enkrat hvala in se slišimo naslednji petek. Uživajte še naprej in lepo pozdrav vsem.